Iz Kmetijsko-gozdarskega zavoda Novo mesto in vse skupaj lepo pozdravljam. Torej, na današnjem spletnem seminarju, katerega rdeča nit bo predelava mleka. Mleko spada med osnovna živila in ker ga pijemo od rojstva, se zdi, da v njem vemo vse. Pa res? Mleko torej zagotavlja veliko življenjsko pomembnih snovi, zato ni slučaj, da mu strokovnjaki pravijo tudi popolno živilo. Mleko in mlečni izdelki so predvsem naravnih vir, kakovostnih beljakovin in dobro izkoristljivega kalcija, vsebujejo pa tudi mnoge druge pomembne snovi, prisotne v idealni kombinaciji. Veliko kmetij se ukvarja oziroma se ukvarjate z rejo krav, voznic, ovc ali koz. In dodana vrednost mleku je prav predelava doma pridelanega mleka v različne mlečne izdelke. Kar pa s priglašeno dopolnilno dejavnostjo lahko privede seveda tudi do povečanega dohodka na kmetiji. Danes se bomo osredotočili le na nekaj mlečnih izdelkov. O postopkih predelave mleka v jogurte, skuto in mehke sire ter sire za žar nas bo podučila Sara Ketiš, specialistka za higieno mleka in sirarstvo pri Kmetijsko-gozdarskem zavodu Ptuj. Opozorila pa nas bo tudi na najpogostejše napake. Sara, pozdravljena. Lep pozdrav, hvala Tatjani za tako lepo predstavitev. Mislim, da se zdaj v tem primeru ne rabim posebej predstavljati, zato vas naj tudi sama iz moje strani najprej vse lepo pozdravim, pa upam, da boste odnesli čim več novega in uporabnega znanja. Hvala, Sara, zaenkrat. Naj pa pozdravim še sodelavko Terezijo Lavrič, ki nam bo predstavila potem tudi dobro higiensko prakso pri predelavi mleka, ki pa je še kako pomembna za varnost živil. Cvetka Lavrič je svetovalka za kmečko družino in dopolnilne dejavnosti na Kmetijskem zavodu v Novem mestu. Cvetka, pozdravljena. Lepo pozdravljeni tudi v mojem imenu in resnično upam, da boste odnesli za tega, te delavnice veliko koristnih informacij. Hvala, Cvetka. Zdaj pa, da ne dolgo vezimo, ko me čakate tudi konkretne vsebine, zato predlagam in povabim kar Saro, da začne s svojim predavanjem. Hvala. Dobro, danes bomo z moje strani pogledali tehnologijo izdelave jogurta, skute, isle skute, mehkih sirov, sira za žar. Najprej sem si zamislila nekako tako, da se bomo posvetili samemu mleku, kaj sploh mleko je. Potem pripravili smo nekaj tabelic, da vidimo razlike med različnimi vrstami mleka. Sledila bo predstavitev osnovnih sestavin mleka. Na to se bomo posvetili starterskim kulturam, kaj sploh so in zakaj je pomembno, da jih uporabljamo v predelavi mleka. Na to pa bomo prešli na samo tehnologijo prej omenjenih izdelkov, omenili najpogostejše napake in za konec še mogoče nekaj na kratko o samem označevanju mlečnih izdelkov. Kaj sploh
je mleko. To je splošna definicija, da je mleko produkt mlečne žleze ali vimena, ki ga pridobimo s popolno neprekinjeno možo zdravih ter pravilno krmljenih živali. Ne sme pa mu biti nič dodano in nič odvzeto. Laktacija, to je doba tvorbe, vzdrževanja in izločanja mleka, pri različnih živalih traja različno dolgo, pri kravah traja največ, tam traja 305 dni, pri kozi je 280 dni, pri ovci pa 150 dni. Vime, to je, kot smo že prej omenili, mlečna žleza. Pomembno je, da se do prve brejosti razvija vezivno tkivo ali drugače povedano maščobno tkivo. Med samo brejostjo pa to vezivno tkivo izgublja oziroma se količina zmanjšuje, nastaja pa žlezno tkivo, se pravi maščoba izginja. Sestavljeno je iz štirih četrti, ki so med seboj ločene z vezivno tkivnimi ovojnicami. Koža na vimenu služi kot varovalo, je pa pomembno, da je v zadnjih dveh četrteh kar 60% vsega mleka. Sama četrt je sestavljena, tukaj vidimo recimo slikico na tem slajdu, je sestavljena iz žleznega dela, vimenske cisterne in pa sestka. Potem, kaj razmerje oziroma količina mleka je odvisna od razmerja med žleznim tkivom in vezivnim ali maščobnim tkivom. To pomeni, več je žleznega tkiva, večja bo količina mleka in obratno. Sama teža praznega vimena pa je nekje med 15 in 30 kg. Na tem slajdu vidimo kemijsko sestavo mleka. Aha, naj na tem mestu upozorim, da ko mislimo, ko piše samo mleko, zmeraj mislimo na mleko krav. Za vsa druga mleka moramo pred mlekom navesti vrsto mleka, da vemo, ali gre, na primer, danes se bomo osredotočali bolj na mleko krav, koz in ovac. Se pravi, pred navedbo mleka moramo navesti tudi vrsto živali. No, tukaj vidimo sestavo kravjega mleka. Največji delež predstavlja voda, skoraj 90%, ostalo je suha snov. Nadalje to suho snov delimo na maščobo, ki je okrog 4%, to se konstantno spreminja, in pa potem suha snov brez maščobe. Tukaj največji delež predstavlja laktoza ali mlečni sladkar, sledijo beljakovine, čist neki minimalen delež pa predstavljajo mineralne snovi. Na tej tabelici vidite primerjavo različnih vrst mleka, človek, krava, ovca, koza in konj. Kar se tiče zastopanosti vode, vidimo, da največji delež pri vodi predstavlja mleko konj. Potem najbolj zastopano z ogljikovimi hidrati je mleko, se pravi človeško mleko. Največ maščob ima mleko ovc. Prav tako je največji delež beljakovin pri ovcah in pa prav tako pri elementih v sledovih so, je največji delež tega pri, prav tako pri ovcah. Kaj je kolostralno mleko? To je mleko, ki ga žival izloča takoj po telitvi. Mladičku daje neko varovalno vlogo, ga ščiti in je nujno potrebno, da, to mladiček, da je to mladičkova začetna hrana. Je pa pomembno, da, se, da ga prvih 8 dni ne smemo dajati v mlekarno. Prav tako tega mleka ne smemo uporabljati v predelavi. Je bolj grenkega okusa in temnejše barve, vsebuje pa več maščobe in suhe snovi, manj pa je prisotne laktoze ali mlečnega sladkorja in pa kazeina. Sedaj pa se bomo osredotočili na suho snov, kot smo prej na tisti tabeli videli suha snov v mleku, en del je maščoba, drugi del pa je suha snov brez maščobe. In sicer maščoba je nosilec arome in okusa. Na tej slikici vidite prerez maščobne kroglice. V jedru so prisotni trigliceridi, digliceridi, monogliceridi, pa proste maščobne kisline. V ovojnici pa so steroli, karoteni, beljakovine in fosfolipidi. Kaj je še pomembno pri maščobi? Maščoba vpliva na konsistenco in teksturo mlečnih izdelkov. Takoj po moži, ko je mleko hladno, je kot emulzija, oziroma ko je mleko toplo, je kot emulzija, med samim postopkom hlajenja.
pa se začnejo maščobne kroglice oziroma maščobne kapljice krčiti in združevati v kroglice, takrat pa postane v obliki suspenzije. Tukaj je pomembno, recimo zdaj se res osredotočamo na krave, ovce in koze na tem predavanju, da je pri kravjem mleku so maščobne kroglice dokaj velike. Zato je tudi lažje, večja je maščobna kroglica, lažje se izloča na vrhu mleka, ko se hladi, dočim pri ovčjem in kozjem mleku pa so maščobne kroglice manjše in so bolj enakomerno razpršene po samem mleku. Pa še druga zadeva je, ker kozje in ovčje mleko ne vsebuje ta aglutinina, se ne more ta maščoba na vrhu mleka izločati kot smetana. Ta aglutinin povzroči, da se lahko te maščobne kroglice združujejo oziroma zlepljajo med seboj in potem na tak način se tudi izločajo. Kravje mleko pa ga recimo vsebuje. Pa še mogoče naj tukaj omenim, da ima kravje mleko bistveno več karotena, kot je to pri ovčjem in kozjem mleku, kajti tam je karoten pretvorjen v vitamin A. In ravno zaradi tega, potem, ko vidimo, to najbolj opazimo pri sirih, recimo kravji siri so bistveno bolj rumeni, ravno zaradi karotena, dočim recimo kozji siri pa so mlečno bele barve, ravno zaradi tega, ker ne vsebujejo toliko karotena. Sedaj smo prešli na laktozo. To je, kot smo že prej večkrat omenili, je mlečni sladkor in je disaharid iz krvnega sladkorja. Prav tako vpliva na kakovost, trajnost, okus in konsistenco mlečnih izdelkov. Laktoza pa je izjemno pomembna, ker je to hrana za mlečno-kislinske bakterije. In ravno na podlagi tega, zaradi laktoze, lahko mlečno-kislinske bakterije delujejo in s tem tudi spreminjajo mlečni sladkor v mlečno kislino. Tukaj vidimo, ja, tako laktozo lahko pretvarjajo mlečno-kislinske bakterije, to, kar smo zdaj povedali, na tem sloni proizvodnja fermentiranih mlečnih izdelkov, jogurt, kislo mleko, skuta, ne. Sledeča fermentacija je potem masleno-kislinska fermentacija. Ta v sirarstvu ni zaželjena. Nastopi vedno po mlečno-kislinski fermentaciji, pH naraste, in potem ustvarjajo se tudi plini. Glavni povzročitelj so klostridiji, to pa je, se vidi recimo, da imamo okužbo oziroma da je prišlo do masleno-kislinske fermentacije, to se kaže s poznim napihovanjem zorjenih sirov. To se zgodi nekje po 3 tednih po sami izdelavi. Kaj je tukaj najboljše? Da tak sir čim prej razrežemo, zvakumiramo in ohladimo ter ga čim prej prodamo. Nekateri celo rečejo, da mogoče čisto na začetku jim so takšni siri še boljšega okusa, vendar potem s časoma se pa ta okus spreminja in ni nič kaj prijetnega okusa. No potem še, kdo še pretvarja laktozo, propionske bakterije, to je celo pri nekaterih vrstah sira zaželjeno. Tudi propionska fermentacija nastopi po mlečno-kislinski fermentaciji, zraven se tvori še plin, nastajajo količine plina in ravno zaradi tega plina pride do, v siri do nastanka očesc ali luken v siru. Naravno je, so propionke prisotne, vendar včasih za izdelavo kakšnega sira pa moramo spodbuditi in zraven dodajati propionke bakterije, da pospešimo oziroma da mleko bolj naselimo s tem, da pridemo do teh luknic. Ena od fermentacij še, se pravi pretvorbe laktoze, še koliformna fermentacija. Tukaj gre za to, da prav tako prihaja do nastanka plinov. Glavni povzročitelji so koliformni mikroorganizmi. Zmeraj, ko rečemo, da gre za neko koliformno fermentacijo, vemo, da je nekaj bilo narobe s postopkom oziroma med samo higieno. Tukaj se ve, da gre za nepravilno higiensko ravnanje. To pa je lahko vzrok, ne vem, sama higiena mleka ali potem kakšna oprema, ki je prišla v stik z mlekom. Sedaj smo prešli na beljakovine. Beljakovine imajo visoko biološko vrednost, zato lahko mleko tudi mešamo z drugimi živili.
Pri fermentiranih mlečnih izdelkih pa beljakovine vplivajo na čvrstost, gostoto, pri sirih pa na izplen oziroma količino mleka, ki ga dobimo iz količino sira, ki ga dobimo iz predelanega mleka. Najpomembnejša beljakovina v mleku je kazein. Je pa sestavljena iz kalcija in fosforja, nekateri rečejo tudi sirarska beljakovina. Kar se tiče kazeina, kazein koagulira, no mogoče bom to potem bolj povedala, kaj sploh je koagulacija, skratka, če mleko dodamo kislino, s tem znižamo pH vrednost in ko je ta kazein, je v mleku razpršen enakomerno v surovem mleku, ko je pH tam 6,6, 6,7. Ko pa mi to zmotimo z dodatkom z kisline, pa začne pH vrednost padati in v tistem primeru kazein zgubi svojo stabilnost, hkrati pa se veča število vodikovih ionov. In potem zaradi tega se začnejo ti vodikovi ioni, ki so pozitivno naelektreni, združevati z beljakovinami, ki pa imajo negativni naboj. In v tem primeru se tvori nekakšna mreža oziroma prihaja do koagulacije. Če bi poenostavila, bi lahko rekla, da gre mleko se spremeni agregatno stanje in sicer iz tekočega se spremeni agregatno stanje v trdno stanje. Ko je ta, se pravi, ko je pH nekje 4,6, 4,7, je razmerje med pozitivnimi vodikovimi ioni in negativnimi beljakovinami nekje 1:1, se pravi nekje enako število, zato potem pride do nastanka te mreže. Je pa še potem druga pomembna zadeva, to koagulacijo pa lahko mi dosežemo tudi z dodatkom encimov, ki so naravno prisotni v sirišču. To sta encima himozin in pepsin in tudi s tem, da mi, ko usirimo, prav tako lahko dosežemo koagulacijo. Recimo kazeina je bistveno več v kravjem mleku kot v kozjem, zato je tudi potem izplen pri izdelavi poltrdih trdih sirov pri kravjem mleku večji, kot je to pri kozjem mleku. Naslednji dve pomembni beljakovini pa sta še albumini in globulini. To so sirotkine beljakovine. Pri njih pa je malo drugačna zadeva kot pri kazeinu. Ti laktoalbumini, njih obdaja hidrofilni ovoj. To pomeni, da so za delovanje kisline in encimov sirišča nedovzetni in jih na tak način ne moremo doseči njihovega strjevanja. Je pa druga zadeva, da strjevanje pa lahko dosežemo s tem, ko mi segrevamo mleko na visoke temperature nad 70 stopinj in več. V tem primeru pride do denaturacije beljakovin in na tak način se potem začnejo na tak način potem mi pridobivamo albuminske sire. Je pa, se pravi, pri izdelavi sira ti albumini preidejo v sirotko in jih dejansko izgubimo. Če pa delamo recimo albuminsko skuto, pa verjetno vsi poznate, tam pa ravno iz sirotke potem ob dvigu temperature dobimo to skuto. Tukaj mogoče naj povem, da albuminov je več v kozjem mleku, zato je pa tam ravno obratno, kot sem prej povedala, pri izdelavi albuminske skute oziroma sirov iz sirotke, gre tukaj za višji izplen, če delamo iz kozjega mleka, seveda. Včasih vidimo, recimo, ko mleko se grejemo, pa vidimo na vrhu takšno kožico, naj povem, da to ni smetana, ampak so to ravno te izločene sirotkine beljakovine. No, sedaj smo tako na kratko preverili mleko in njegovo sestavo, sedaj pa bomo povedali še nekaj besed o sami molži, kako poteka in potem se bomo pomikali naprej skozi našo predavanje. Molža je lahko ročna ali strojna. Pomembno je, da žival pravilno pripravimo, da žival dejansko ve, kaj se bo zdaj začelo dogajati, da pride po molže, da zaradi tega se ne čuti prestrašena oziroma pride do nekega nepotrebnega stresa. To storimo ponavadi, da so vedno prisotni neki dražljaji, kot so ropot moznega stroja, masaža vimena, recimo pred vstopom v hlev lahko potrkamo, da vemo, da nekdo prihaja. In se pravi, ti dražljaji
potujejo do možganov živali in v tistem se začne sproščati hormon oksitocin. Ta hormon deluje 4 do 7 minut in ta hormon povzroča, da se začne mleko izločati. Tako da je pomembno, da mi v tem času žival pomolzemo. Če pa je zadeva kontra in je žival prestrašena, bolna, se slabo počuti, pa se začne sproščati hormon adrenalin, ta pa zavira izločanje mleka. Možnosti, kako molzemo, so stojišče, molzišče ali pa pašnik. Kako živali pripravimo na samo molžo, to je zelo pomembno zaradi obvladovanja te bakterioloških razmer. Skratka, najprej suho ali mokro očistimo vime ter ga nekoliko masiramo. Potem izjemno pomembna je ta zadeva, da v posodo, ki ima temno dno, namolzemo prve curke. To pa, da vidimo, če je prisotna kakšna kri oziroma kakršne koli zadeve, ki bi pomenili, da je zdravstvenega vidika živaljo kaj narobe. Ob enem pa odstranimo tudi tiste prve curke, ki so vedno najbolj kužne. No, ko smo storili to, nataknemo molzne enote, ki pa s pomočjo vakuma mleko iztiskajo oziroma izsesajo in v tisti fazi se začne molža. Mleko nadalje teče v molzni vrč, sledi sistem in nato cisterna. Po koncu molže moramo paziti, da previdno odstranimo te molzne enote, predvsem pa je pomembno, da nam ne padejo na tla oziroma da se ne dotikajo tal in da bi se na tak način potem prišlo do kakršne koli kontaminacije. Je pa še to pomembno, da potem po molži seske, pomolzene krave pomočimo v posodico z razkošilom, za vime in na tak način zaključimo sam postopek. Pod primarno obdelavo mleka spada čiščenje, hlajenje mleka, skladiščenje mleka po molži, transport ter kontrola kvalitete surovega mleka. Pri čiščenju gre za to, če molža kar to se veliko več ne toliko dogaja, če molža ročna, moramo mleko prefiltrirati, saj mora mleko biti čisto. Pri strojni pa enostavno so že v molznem stroju, so znotraj tega filtri, ki avtomatsko že med samim postopkom mleko prefiltrirajo. Tu moramo paziti morda samo na to, da za redno vzdrževanje molznega stroja in filtrov, da ko je to dotrajano menjamo, ko poteče rok uporabe, če pride do kakršnekoli poškodbe, da imamo to vedno nekak v planu, skrbimo za to, da ne pride do kakšne kontaminacije. Se pravi potem hlajenje, prav tako je primarna obdelava mleka, mleko ima po molži temperaturo 37-36 stopinj in nujno je, da mleko v roku 2 urah čim prej ohladimo na temperaturo pod 4 stopinje. To bo omogočalo obvladovanje bakteriološke ustreznosti, kajti vemo, mleko ima lasten protimikrobni sistem, ki ga 2 uri po molži varuje pred vdori bakterij. Je pa res, da to nam ne bo izboljšalo kakovosti mleka. Mleko je kakršno je, ampak bo pomagalo, da ga njene naknadno okužimo. Za samo predelavo mora biti mleko čim bolj sveže. Pri kravjem je to nekje do 48 ur, do čim pri kozjem mleku pa je mleko lahko staro maksimalno 72 ur. To pa zato, ker je takrat slabši izplen, kalcij ni več v primerni obliki in ravno zaradi tega potem lahko imamo težave s koagulacijo. Sicer lahko dodajamo kalcijev klorid, to je dovoljeno v kmečkem sirarstvu, ampak vsekakor pa res nad teh 48 ur ne gremo. No, potem pa še tu skladiščenje mleka, kako se mleko shranjuje na kmetiji, ali je to v zbiralnici, do transporta v mlekarno. Transport mora potekati v nerjavečih izoliranih cisternah, ki imajo primerno vzdrževane hladilne naprave, potem se vzorči, spremlja se količina, temperatura in pa kislost mleka. Tu smo sicer že to povedali, se pravi, mleko je idealen, kako bi rekla, prenos oziroma v mleku so idealni pogoji za razvoj mikroorganizmov.
To zavremo s pravočasnim hlajenjem, kot sem že prej povedala, v roku 2 ur ima mleko varuje lasten protimikrobni sistem in v roku teh 2 ur je res nujno, da mleko ohladimo na temperaturo, ki je nižja od 4 stopinje Celzija. Tu pa imam tabelico, ki prikazuje rast mikroorganizmov glede na temperaturo. Se pravi, temperatura, ki je najbolj optimalna za rast določenih mikroorganizmov. Mogoče tu so pri predelavi so pomembni termofilni. Ti potrebujejo temperature za svojo rast nad 45 stopinj. Potem so mezofilni mikroorganizmi, njihov to območje rasti je med 20 in 40 stopinj. So še psihrotrofni, tu je, to se pojavlja že med tem, pri ohlajenem mleku se lahko še razvijajo, je pa njihove temperature za njihovo rast so med 0 in 7 stopinj, ter pa še psihrofilni, tukaj pa gre za temperature kar širok razpon med minus 5 in pa kar 20 stopinj Celzija. Vemo, da pač proizvodnja mleka poteka v zelo različnih podnebnih, higienskih in tehnoloških pogojih, ki pa so lahko potem vzrok številnim okužbam. Viri okužbe so lahko notranjost in zunanjost mlečne žleze in seskov, potem molzni stroj, kot smo omenili, je treba vzdrževati, molzna oprema, molznik, tisti, ki molze, potem molzišče, prehrana živali, voda, zrak, mrčes. Lahko še se pojavijo tudi fizikalni faktori oziroma kontaminenti. To so razne leseni opilki, mogoče, če je kakšna luč, plastika, kakšni gumbi iz delovne opreme in tako dalje. Ločimo pa primarno in sekundarno mikrofloro mleka. V čem je razlika? Ta primarna mikroflora mleka je v mleku tik po molži, se pravi, da je prišlo do okužbe med samo proizvodnjo. Te bakterije so navadno koncentrirane v seskih, dočim sekundarna mikroflora, to pa so mikroorganizmi, ki pridejo v mleko med ali po molži iz okolice. To je odvisno od same hitrosti hlajenja, kar smo že prej večkrat povedali, od higiene, kot smo tukaj zgoraj povedali, vseh postopkov, ljudi, prehrane, same živali, zdravje živali in pa seveda ta sekundarna mikroflora odvisna tudi od prvotne, se pravi primarne mikroflore. Kar je še mogoče tu? Poleg vseh ostalih mikroorganizmov pa se v mleku lahko razvijajo tudi patogeni mikroorganizmi. To verjetno vsi veste, da so mikroorganizmi, ki so škodljivi oziroma niso varni za naše zdravje in takšno živilo ne sme priti v promet, saj lahko ogrozi zdravje tistega, se pravi, potrošnika. Za varnost potrošnikov poskrbimo sodobno rejo, zdravstvenim nadzorom živali, visokimi higienskimi standardi, HACCP nadzorom ter pa toplotno obdelavo mleka. Tukaj se nadzoruje prisotnost koliformnih, psihrotrofnih mikroorganizmov, proteolitov, lipolitov in pa sporogenih bakterij. Pri sporogenih bakterijah je še posebej problem, ker jih mi s toplotno obdelavo ne uničimo, saj so v obliki spor in preživijo zelo neugodne življenjske razmere. Najprej mogoče bomo povedali nekaj o koliformnih bakterijah. Tukaj gre, da so, to so črevesni nesporogeni bacili, ki fermentirajo laktozo, se pravi mlečni sladkor. Zmeraj pa gre za znak nehigijenske proizvodnje. Če se pojavijo koliformne bakterije v surovem mleku, je to že bila sigurno okužba samega mleka. Če pa mi pasteriziramo, pomeni mi bi načeloma s pasterizacijo, če so prisotne v mleku, lahko te koliformne bakterije uničili. Vendar, pa če vemo, da smo mi nek izdelek pasterizirali, pa se še zmeraj pojavljajo koliformne bakterije, pa je lahko to znak, ali je bila pasterizacija opravljena nepravilno, ali pa je prišlo do naknadne okužbe.
Predstavniki teh koliformnih bakterij so Escherichia coli, Enterobacter, Aerobacter in Citrobacter. Potem naslednje so termodurne bakterije. Tukaj gre prav tako za vzrok v nehigieni, molzne ali ostale opreme, ki se uporabljajo v sirarstvu, od modelov do raznih žličk, termometra, skratka vse, kar pride v stik z mlekom. Te bakterije so še posebej, kako bi rekla, nevarne oziroma neugodne, saj preživijo pasterizacijo, ker so sporogene, izdelku pa dajo okus po žarkem, kvasu, obenem pa tudi znižajo obstojnost pasteriziranega mleka. Predstavnika teh bakterij pa sta Bacillus in Clostridium. Naslednje bakterije so psihrotrofne. Psihrotrofne bakterije so tudi nekatere vrste koliformnih bakterij. Tukaj gre za to, da tudi ko se mleko hladi, lahko one še rastejo. Vse, kot smo že prej omenili, je njihovo območje rasti kar med 0 in 7 stopinj Celzija. Potem še je pomembno recimo proteoliza, ta se pojavi po koliformni fermentaciji, se pravi, vemo, ko je koliformna fermentacija, vemo, da je vzrok nehigiena. Tukaj je problem, ker zaradi te proteolize se spreminjajo tehnološke lastnosti surovega mleka, moč koagulacije je bistveno zmanjšana, kar še je tu mogoče pomembno, da tudi te bakterije preživijo pasterizacijo. Ne? Mogoče tu še bakterije, ki pa se v sirarstvu najbolj bojimo, pa je listerija, ki je patogena. Nahaja se skratka povsod, lahko v mleku, mlečnih izdelkih. Prisotna je v blatu, tako da jo zlahka mi prenesemo iz zemlje v sirarno. Ravno zaradi tega je pomembno tudi res pomembno preoblačenje, preobuvanje v proizvodnem prostoru. Uničimo jo, pa jo, če s polurnim segrevanjem nad 60 stopinj Celzija. Tukaj mogoče še omenim samo bakteriofage, spet gre za pomankanje higiene in zadrževanje sirotke, potem vseh stranskih produktov, ki nastajajo pri predelavi mleka. V surovem mleku teh fagov skoraj ni, so pa prisotne v kulturah, siriščih, sirotki, slanici, zraku, kot smo že prej rekli, pinjencu. Problem pa je, ker jih s pasterizacijo ne uničimo. Zato moramo potem, ko vemo, da je prišlo do te okužbe, preveriti vse izdelke, se pravi od kultur, od sirišč, da je res to skladiščeno in da se uporablja po navodilih proizvajalca oziroma po navodilih, ki so navedeni na deklaraciji. Ne? Prav tako je, kot smo še tu videli, vzdrževanje higiene pribora, filtracija zraka in tako dalje. Tudi to se potem vse preveri, da najdemo tisti pravi vzrok, zakaj je prišlo do, zakaj imamo v mleku fage. Ne? Tukaj gre še samo, mogoče tu povem tak na kratko, da pač to, ko mleko vzorčimo, te mlečne analize, ki se vzorčijo na temperaturo, kislost, maščobo, beljakovine, število somatskih celic in skupno število mikroorganizmov, to nam ne bo dalo prave slike. Zdaj, če rečejo, o super, imam vredo analize, ni to tista prava stvar, da bi mi vedeli, da je takšno mleko primerno za predelavo. To nam samo pove, po kakšni ceni bomo mi lahko mleko prodali. Za samo predelavo je najbolj primer, mislim, obstajajo druge tehnike, s katerimi mi pregledamo, če je našo mleko primerno za predelavo. Žal, danes zaradi časa nisem teh zadev dodala v prezentacijo, mogoče kdaj naslednjič. Je pa še potem ena zadeva, ki jo lahko tudi sami preverite, je, da si vi izračunate razmerje med beljakovinami in maščobami in potem na podlagi tistega vidite, kakšen rezultat ste dobili, če je v okviru tistega, kar je mleko, ki je najbolj primerno za predelavo ali ne.
Tu še na kratko zdaj samo, da hitro preletimo, kar smo zdaj o teh nezaželenih mikroorganizmih že povedali. Se pravi, ločimo 4 vrste nezaželenih mikroorganizmov, ki jih evropska zakonodaja obravnava glede varnosti, na drugi strani pa glede higiene. In ko govorimo glede varnosti, to pomeni, da takšno živilo, ki je naseljeno s temi mikroorganizmi, ni primerno za prehrano, ker lahko ogroža zdravje. In ta dva parametra oziroma ta dva mikroorganizma, ki nam povesta o varnosti, sta listeria monocytogenes in pa salmonela. Samo higieno živil pa določa prisotnost oziroma odsotnost koagulaza pozitivnih stafilokokov in pa prisotnost oziroma odsotnost Escherichia coli. Tako, zdaj smo pa že prišli na starterske kulture. Zakaj se uporabljajo, kakšne so njihove prednosti. Skratka, starterske kulture v sirarstvu oziroma splošno v predelavi mleka uporabljamo, da preprečimo kvar izdelkov, s tem tudi podaljšamo obstojnost, obenem pa poskrbimo, da gre fermentacija v pravo smer. Zdaj, če mi recimo, če surovega mleka bi lahko delali brez teh starterskih kultur. Ampak je pomembno, recimo mi vemo, da vsaka kmetija ima neko svojo mikrofloro v mleku. Tako da, če mi recimo delamo surovega, bo pač prevladala bodo prevladale tiste bakterije, ki so v mleku prisotne in to je to. Nimamo potem več možnosti, da bi, skratka, če bi želeli kaj drugega, moremo mleko dejansko naseliti s temi bakterijami. Če pa mi pasteriziramo mleko, pa uničimo v bistvu skoraj vse bakterije in takrat pa je res, res nujno potrebno, da uporabljamo starterske kulture. Drugače dejansko skoraj ne moremo izdelati mlečnega izdelka. No, sama definicija, kot smo povedali, starterske kulture, to so mikroorganizmi, lahko so monozdružene ali pa mešane kulture, zagotavljajo varnost izdelka, pa vplivajo na oblikovanje želenih senzoričnih lastnosti mlečnega izdelka. Kaj so prednosti? Kot sem prej omenila, omogoča kontrolo fermentacije, to pomeni, da poskrbimo, da vemo, aha, takšno kulturo smo kupili, vsebuje te pa te bakterije, to pomeni, da bo fermentacija šla v to smer. Obenem pa tudi skrajša čas fermentacije, ker je kultura bolj aktivna in se potem hitreje začne postopek fermentacije. Je pa tudi to, da potem zaradi tega izboljšamo ekonomičnost proizvodnje, pa manj tehnoloških napak med samim postopkom. Obenem izboljšamo tudi prehransko vrednost, živilo je lažje prebavljivo in zaščitimo pred tvorbo mikotoksinov. To tudi mogoče, kar sem že prej povedala, pa še enkrat ponovim, ravno zaradi tega, ker ker je v teh kulturah različni encimski sistemi so, ravno zaradi tega imamo možnost izdelave velikega nabora različnih mlečnih izdelkov, ki pa jih spontano fermentacijo, kot sem prej povedala, to, kar je samo prisotno v mleku, ne bi bilo mogoče doseči. Zdaj pa potem te starterske kulture delimo po večjih, kako bi rekla, kategorijah. Ena kategorija je ta, da jih delimo glede na sestavo, druga je, da jih delimo glede na temperaturo, potem je glede na način fermentacije in pa še zadnja glede na organizme, ki so prisotni v kulturah. In prva je ta delitev glede na sestavo. Tukaj gre, prve so enosevne starterske kulture, tu gre za en sev določene vrste, potem so večsevne starterske kulture, tukaj je več sevov ene vrste, sledijo večsevne mešane starterske kulture, tukaj je več različnih sevov iz različnih vrst in pa na koncu mešane starterske kulture, tukaj so vrste in sevi, ki pa so delno ali pa celo povsem neznani. Naslednja delitev je, kot sem že omenila, je delitev glede na temperaturo. Mezofilne kulture, to so tiste, ki rastejo v območju med 20 in 40 stopinj Celzija in vplivajo na kisanje. Njihov optimum za rast pa je nekje okrog 30 stopinj Celzija.
Mogoče tu se bomo še pol to pri sami tehnologiji povedali, ampak te mezofilne kulture se uporabljajo recimo pri izdelavi kislega mleka, ki zori na teh sobnih temperaturah, pa potem pri izdelavi določenih sirov, odvisno pač od do katere temperature gremo, večinoma se pri mehkih sirih uporabljajo te mezofilne kulture. Vidimo, v katere bakterije spadajo v to skupino, to so laktokokosi, pa potem leukonoktus in ti laktokokosi so tisti, ki tvorijo v bistvu kislino. Potem pa še druge te starter kulture, ki so pa delitev glede na temperaturo, pa so termofilne. Te rastejo pri višjih temperaturah, nad 40 stopinj Celzija. Sem spadajo laktobacilusi in streptokokosi. Tukaj pa moramo omeniti, da recimo za izdelavo jogurta uporabljamo termofilne kulture. Ravno zaradi tega, ker jogurt mora zoreti na višjih temperaturah. Prav tako pa potem pri proizvodnji recimo poltrdih trdih sirov, kjer so temperature nad 40 stopinj, se poslušujemo termofilnih, ali pa pri določenih vrstah sirov pa gre za kombinacijo mezofilcev in termofilcev, pač od glede na tehnologijo oziroma vrsto sira, ki ga želimo izdelati. Naslednja delitev je delitev glede na fermentacijo. Zdaj jaz ne vem, če smo, pa mislim, da smo verjetno zdaj že večkrat povedali, kaj sploh je fermentacija. Fermentacija je pretvorba mlečnega sladkorja v mlečno kislino. In sicer potem še nadalje zelo pomembno, da nastala mlečna kislina pa zraven ob pomoči kalcija začne tvoriti laktate, kar je zelo pomembno pri izdelavi poltrdih in trdih sirov, kajti ti laktati imajo sposobnost še potem nadalje, kako bi rekla, še nadalje izvajati fermentacijo. Je pa potem mogoče tukaj pomembna zadeva, se pravi pretvorba, kot smo rekli, mlečnega sladkorja v mlečno kislino. In zdaj, če gre za homofermentativno podfermentacijo, tu pomeni, da iz mlečnega sladkorja nastane samo mlečna kislina, nekje med 75 in 95% je. To je recimo po homofermentativni poti nastajajo jogurti. Potem heterofermentativna pot pa je, da po sami fermentaciji ne nastane le mlečna kislina, lahko nastane še propionska, potem maslena kislina, kot smo prej rekli, recimo tam za klostridije, pa propionke, verjetno se spomnite za nazaj, ogljikov dioksid lahko nastane, alkohol in aromatične snovi. Tukaj, če tako pogledamo, pretvorba mlečnega sladkorja v mlečno kislino je nekje okrog 50%, ostalo so druge snovi in po tej poti recimo nastajajo izdelki, kot so primeri recimo kefir. Zadnja delitev teh starterskih kultur pa je po glede na organizme. Prvo so mlečnokislinske bakterije, to uporabljamo pri predelavi mleka, potem so kvasovke in pa plesni. Tako, zdaj smo pa že prešli na naše izdelke, ki jih bomo danes omenili, malo spijem pa lahko kar nadaljujemo. Kot prvi izdelek si bomo pogledali jogurt. Gre za izdelek, kar se po same tehnologije tiče nezahteven izdelek, ampak vsekakor pa je težko narediti kvaliteten, kakovosten jogurt. Jogurti, kot smo rekli, nastajajo s fermentacijo po homofermentativni poti. Je eden najstarejših izdelkov, ki je nastal čisto spontano, to pa tako nastal je v območjih s toplim podnebjem, ko so recimo mleko postavili ven na toplo in se je mleko skisalo. Dokaj hitro so naši predniki ugotovili, da je prijetnega, rahlo kislega okusa, s tem pa so tudi mleko podaljšali obstojnost. Prvotno so ga izdelovali iz ovčjega in biboljega mleka, sedaj pa recimo pri nas se izdelujejo iz najrazličnejših vrst mleka, predvsem kravjega, kozjega in ovčjega. Vemo, da
tehnologija je vse povsod ista, mogoče je čas različen, sama tehnologija pa je približno enaka, vendar se jogurti iz različnih vrst mleka bistveno razlikujejo med seboj. Kozi recimo nikoli ne more biti tako gost, kot je kravji, še manj pa tako, kot je oči, ker vsebuje oči, kot smo že prej videli, pri očjem mleku je ogromno suhe snovi. Aha, to še naj povem, domačega mleka mi ne homogeniziramo. To pomeni homogenizacija, verjetno vsi veste, ampak mogoče za tiste, če kdo ne ve ali pa samo da obnovi, homogenizacija je postopek razbijanja maščobnih kroglic na manjše. To se dela v industriji, da se ravno nad mlekom, kot smo prej omenili, ne izloča maščoba v obliki smetane. In ker mi pri kmečkem sirarstvu tega ne uporabljamo, se veliko krat zgodi, da se po fermentaciji na jogurtu izloča mlečna maščoba, kar ni dejansko nič narobe, mogoče kakšnega potrošnika moti. Drugače pa bi lahko z te maščobe, ki je nastala, se potem nadalje lahko dela tudi maslo. Kaj še mogoče je pomembno, da se tukaj omeni? Aha, še to, da res pri kmečkem sirarstvu ne smemo uporabljati mleka v prahu. Ravno potem se kmečki sirarji razlikujejo, da je res to samo mleko in dodatek mlečno kislinske kulture in je to to. Za sam jogurt, za izdelavo, potrebujemo nek lonec, ki ga bomo res za tiste, ki še ne delate, pa razmišljate, da bi si mogoče doma kdaj naredili jogurt, je potrebno, da se odločite, vzamete en lonec in ta lonec uporabljate samo za izdelavo jogurta. Da ne bi potem v tem kuhali kakšnih golažev, testenin ali karkoli drugega, se je zelo pomembno, to mislim, da bo potem Terezija več povedala. Mi s temi čistili, ki jih uporabljamo v gospodinstvu, določenih mikroorganizmov ne uničimo. Mi in vse vete, doma delaš v loncu, potem daš v gospodinski pomivalni stroj, dejansko oprema zgleda čista, v osnovi pa teh mikroorganizmov nismo uničili in potem lahko na podlagi tega prihaja konstantno do nekih težav in se potem pač čudimo, kaj je narobe, da je izdelek takšen, kot je, čeprav je recimo oprema čista. Ne? Ni očitno bilo primernega čistila uporabljenega. Ne? Potem nujno potrebno je, kar sem tudi dala tukaj slikica, je, da se uporablja termometer za spremljene temperature, more pa imeti skalo do 100 stopinj in pa potem nek ali ta lonec, kot ga vidimo tukaj za vlaganje kozarcev, pač neka zadeva, v katerem bomo mi ta jogurt zorili. Lahko je potem tudi hladilna torba, mogoče bom pol to med samim zorenjem povedala, lahko je pečica, lahko mogoče so tudi te stiropor škatle za pico, drugače v sirarnah tako uporabljajo ali nekateri zorijo kar v sirarskih kotlih, drugi uporabljajo fermentacijske komore. Tako da pač to potem sami vidite. Je pa zadeva ena, ki sem pa potem že danes jutraj videla, da sem pozabila dati strašno pomembna, ne samo pri jogurtih, ampak tudi pri izdelavi vseh izdelkov, spremljanje pH vrednosti oziroma spremljanje kislosti. To lahko delamo s pH-metri ali pa potem s pH-metri ali pa pH-lističi, mogoče za začetnike. Nekateri pa spremljajo, ker pač poznamo pH-vrednost pa titracijska kislost, tu je enota SH, določeni spremljajo še to. Ne? Tu je glih obratno višja vrednost SH, višja kislost, recimo dočim pri pH. Pri pH pa pomeni, da je nižja vrednost, bolje izdelek kisel. No, zdaj, da ne bom predolgo, pa se posvetimo sami izdelavi jogurta. Mleko je potrebno najprej segreti na temperaturo 92 stopinj. Ob tem lahko ves čas tako enakomerno, nežno mešamo, to pa s tem razlogom, da izparimo čim več vode. Ravno zaradi tega, ker mi ne dodajamo mleka v prahu, moramo čim več vode izpariti, da bomo imeli, mislim, da bo več suhe snovi in da bo potem jogurt bolj gost, kremast. Ne? Skratka, ko mi dosežemo to temperaturo, pustimo mogoče
recimo, ne vem, pri to tudi potem sama tehnologija, sami vidite, kakšen jogurt vam je nekako najbolj všeč, ampak mogoče pustimo recimo pri kravjem mleku še par minut, dočim pri kozjem mleku pa pustimo še kar nekateri pustijo tudi na tej temperaturi, vzdržujejo kakšne pol ure, ravno zaradi tega, ker je, da dosežejo tisto željeno gostoto, ne? Potem mi mleko čim prej ohladimo na temperaturo cepljene. Zdaj pa težko je tu povedati, kakšna naj bo temperatura cepljenja, ker je to odvisno od jogurta, ki ga delamo, ali je čvrst, ali je tekoč in pa tudi od, če delamo z mlečno-kislinskimi kulturami, je to potem odvisno od tipa kulture. In sicer tam so potem navodila proizvajalca, ki priporočajo, ne vem, na kakšni temperaturi, koliko časa zurimo, da bo pH padel na toliko pa toliko. Ne? Tako da tu so zdaj neki okviri. Jaz sem dala tu temperaturo med 37 in 40 stopinj. Skratka, velja, da čvrsti jogurti zorijo na višjih temperaturah krajši čas. Dočim tekoči jogurti pa zorijo na nižjih temperaturah in ta čas zorenja podaljšamo. Ne? No, zdaj recimo, da se mi odločimo, bom zdaj prvo povedala, da bomo delali tekoči jogurt. Se odločimo, ok, vzela bom temperaturo 38 stopinj, mleko sem segrela na 92, ohladim na 38. Potem v tej fazi jaz dodam nek starter, ali bo to uporaba teh mlečno-kislinskih kultur. Tukaj je pomembno, da so to pri jogurti gre za termofilne kulture. Kratka, potem pri teh stopinjah dodam jaz to mlečno-kislinsko kulturo po navodilih proizvajalca. V navadi so pakirane v vrečice za 100 litrov mleka, za 1000, 500 in tako dalje. Ne? Ali pa, če pa tega nimamo, pa lahko uporabite tudi navadni jogurt z trgovine. Količina tega jogurta pa je nekje od 1-2% na količino mleka. Se pravi, vi si preračunate, delam iz 5 litrov mleka, 1,5, rajši mogoče dajte, tu jaz dam mogoče rajši 2%, ker so ponavadi ti jogurti v trgovinah zelo slabo poseljeni z temi mikroorganizmi. Vem, da smo enkrat delali neke raziskave na faksu, pa smo imeli, ne vem, zdaj to sicer ni reklama, ampak pač samo toliko, da povem, takrat so bili ful aktualni ti aktimeli, aktivije, pa to, koliko je to probiotikov in smo potem šteli kolonije, pa je bilo zelo slabo no, naseljeno, tako da mogoče lahko grete tu na tisto višjo vrednost 2%, ne, jogurta, glede na količino mleka. Skratka, dodamo to kulturo, premešamo in damo jogurt zorit. Aha, je pa to, kot sem prej povedala, pri jogurtu uporabljamo termofilne mlečne kulture in nujno za izdelavo sta dve bakteriji, to sta Streptococcus thermophilus in Lactobacillus bulgaricus. Na začetku, ko imam mleko pH 6, surovo mleko oziroma tako mleko še 6,6, 6,7, pa se pravi potem mi spasteriziramo, ohladimo, je še v mleku laktoza, mlečni sladkor. Ne? In dokler je to mleko še tako sladko, to ustreza streptokokosu termofilusu. On ima rad sladko okolje in potem v tisti prvi fazi začne on kisanje. Ko pa pride že do neke stopnje kisline, ki ni več primerna za streptokokos termofilus, pa se njegova rast dejansko upočasni, neha delovati. In v tistem pa nastopi delovanje Lactobacillusa bulgaricusa ali lahko bi to rekla, streptokokos je kot kok okrogle oblike, Lactobacillus pa je kot neka palička. No in se pravi, ko je prišlo do tiste neke željene kisline, aha, ta kislina že ustreza Lactobacillusu bulgaricus, so in on začne potem delovati. On potem dokonča to kisanje in oblikuje tisto končno aromo. Je pa potem na koncu tak, načeloma bi moglo biti, prav jogurt bi mogel biti, ko je ohlajen, bi moglo razmerje biti, če bi preverili streptokokos termofilus, Lactobacillus bulgaricus nekje 1:1. Se pa dosti krat zgodi, recimo to je bilo včasih na kakšnih tečajih, da so ženske delale z istim jogurtom, vse so istega kuple z trgovine in potem se je zgodilo, aha, jogurti so bili samo kisli, drugega ni bilo čutiti, ne. To je ponavadi potem, da je preveč tega Lactobacillusa bulgaricusa, premalo onega, tako da res mogoče zato jaz pravim, da boljše s temi
mlečno-kislinskimi kupljenimi kulturami delati, da veš točno, aha, te pa te bakterije imam v takem razmerju, ki bi bilo najprimernejše. Ne? No, potem dodatku kulture mi damo jogurt zoret. In zdaj smo rekli, mi delamo zdaj recimo tekoči jogurt. Ne? Se odločimo, zoreli bomo ga na 38 stopinj, pa nekje rečemo, poskusimo ga zoreti zdaj 9 ur, recimo. 8 ur pa pol do 9 ur. Lahko si zdaj mi vzamemo, ali bomo ga v tem loncu zoreli, ali damo v hladilno torbo, nalijemo. Tu bi jaz rekla recimo temperaturo vode, ki je par stopinj višja od te naše željene 38, ker vemo, da bo potem po določenem času temperatura padla. No in potem v tem zorimo, je pa izjemno pomembno, da ta čas, ko jogurt zorimo, mi tega ne premikamo. Damo ga na nek takšen konec, da ne bo nikogar motlo, da bi to prestavljal. Ne? No, potem pustimo mi recimo 9 ur, aha, zdaj bi naj bil jogurt nared, damo, ohladimo in to je to. Ne? Je pa potem tu takšna zadeva, da se veliko krat zgodi, da rečejo, delam vedno na enak način, uporabljam iste kulture, pa je izdelek, ne vem, drugače. Ne? To pa se zgodi ravno zato, ker se mleko vsakodnevno spreminja. Zato je res nujno to spremljanje parametrov, kot sem že prej povedala, pH, vsaj na začetku, ko začenjate, kupite si te lističe, da vi vidite, aha, zdaj sem ga jaz zorel recimo 9 ur, zmerim pH. pH je recimo 4,7, kar strankam in meni ustreza. Ne? Ko vidimo, da je takšen pH, mi lahko damo jogurt ohlajati. V tem času ga ne smemo nič mešati, samo primemo lonec, damo v hladilnik, hladilnico in jogurt ohlajamo. Ker dosti krat se pa zgodi, res tako sem rekla, da bo isto časa zoril, pa bo res drugi jogurt, zato je res izjemno pomembno, da uporabljamo ta pH, da mi vemo, da smo vedno nekje na isti točki, ker včasih bo mogoče to, kar se nam bo zgodilo v 9 urah, tudi od aktivnosti kulture je odvisno, pa bo mogoče takšen pH bomo dosegli šele pri 11 urah, ne? Ravno zato mi to spremljajmo. Ne? No, kot sem zdaj omenila, pač mi smo zdaj recimo 9 ur zoreli, pH vrednost je primerna, jogurt čim prej ohladimo. In ko je jogurt ohladimo pa tako, ja, da s tem prekinjamo mi to fazo zorenja. Termofilcom potem tiste temperature po 20 stopinj več ne ustrezajo in ne razvija se kislina in aroma dalje. Ne? Mi dejansko s tem prekinemo. Ko je pa potem jogurt, šele ko je jogurt ohlajen, šele potem ga lahko mi zmešamo in nadalje polnimo v embalažo. Ne? Zdaj pa mogoče še na hitro razlika pri čvrstem jogurtu, kak je postopek. Do te faze je isto, mleko se grejemo, ohladimo na temperaturo cepljenja, ki bo verjetno nekoliko višja. In potem, ko smo mi dodali kulturo pri recimo temperaturi 42 stopinj, mi v tistem že napolnimo cepljeno mleko v embalažo, v kateri bomo jogurt zoreli. To so ali male lončke, mali lončki in potem tisto potem damo v, kam bomo zoreli. Zdaj začetniki, če delajo čvrsti jogurt, večinoma zorijo v pečici, je včasih problem, da imajo eni pečice, ki so lahko nastavljene na najmanj 50 stopinj, potem si lahko pomagamo s tem, da damo kakšno kuhalnico, da malo zrak prihaja ali pa vmes vklopimo, izklopimo, tako da na tak način mogoče improviziramo, ne? Isto potem ta jogurt zorimo, pač mogoče manj ur, 7-8, spreverimo kislost in potem, če je kislost primerna, damo v hladilnik, da se čim prej jogurt ohladi. Tu nisem mogoče povedala, ja, to smo že šli, tekoči čvrsti jogurt, kaj pa, če delamo sadni jogurt, sadni tekoči jogurt, kdaj se vmeša marmelade ali sadne baze? To se zmeraj vmeša, v potem, ko smo rekli, jogurt smo dali v hladilnik, ga ohladili in premešali. V tisti fazi, ko je jogurt ohlajen in premešan, v tisti fazi potem lahko damo mi sadne baze ali marmelade. Pri čvrstem pa damo mi na dnu lončka marmelado ali sadno bazo in potem nalijemo cepljeno mleko in potem v takšni fazi mi zorimo. Trenutno so tudi zelo aktualni ti aromatizirani jogurti, to so jogurti, ki imajo različne arome, kot so recimo vanilja, kava, čokolada, kakao, stračtela,
vanilija s čokoladnimi kroglicami, skratka najrazličnejši okusi. Napake. Tako, zdaj bomo prešli na najpogostejše napake, ki se nam pojavljajo pri izdelavi jogurta. Velikokrat stranke tarnajo, da imajo, ne vem, premehak koagulum, da je jogurt pretekoč. Tu je lahko več vzrokov. Mi tu pogledamo, ali je bila preniska temperatura zorenja, lahko da je bila kultura že slaba, mogoče tik pred iztekom roka. Velikokrat se zgodi, da je aktivnost kulture tudi zato slaba, ker načeloma, to nisem mislim, da prej povedala, morajo te kulture biti v zamrzovanih skrinjah, so liofilizirane. Sicer neki tisti datum imajo ravno zaradi tega potovanja, da so lahko 2-3 dni na sobni temperaturi, ampak potem pa morajo biti zmeraj v zamrzovalni skrinji. In včasih ljudje pozabijo, aha, pa jo da, pa jo ima še potem, ne vem, v hladilniku, ne da v zamrzovalno skrinjo in avtomatsko potem se ta aktivnost slabi in lahko pride do teh posledic, ko smo rekli, ne, mehak pretekoč koagulum. Lahko pa je tudi posledica, da je bila previsoka začetna temperatura ali pa da imamo splošno v mleku premalo beljakovin. Pač eden od teh vzrokov se lahko pojavi in potem se gre gledati nazaj samo proizvodnjo, ki bi lahko bila ta težavica. Ne? Če izdelak zrnat, se pravi grudičast in zelo tekoč, je najbrž vzrok, da smo preveč segreli mleko. Potem, če vidimo, ko odpremo jogurt in je na površini sirotka, konsistenca pa je, da mislim, drugače konsistenca normalen koagulum, ni tako tekoč, ampak da so takšne grudice notne. Tu pa je lahko, da je bilo, da smo pregrobo ravnali, to, kar sem prej rekla, da med samim zorenjem je mogoče kdo premikal jogurt, ali včasih so rekli, da je bilo v teh mlekarnah, ko so delali, so vozili s temi vozički jogurte, med tem, ko so zoreli ali pa so jih prehitro vozili in samo, ker so tiste fuge bile med ploščicami, je samo malo zatreslo in je že to lahko povzročalo, da se je začela sirotka izločati. Ne? Lahko pa je še druga zadeva, če so grudice, pa vedno vzrok, če ni takoč izdelek, da je normalna konsistenca, ampak da so grudice, pa je lahko vzrok previsoka temperatura, pri kateri smo zoreli. Potem druga zadeva je, da so jogurti plehki, brez okus, brez neke arome. Tu je sigurno vzrok kultura, ali je to jogurt z trgovine, ali je to kupljena kultura, lahko tudi prekisla kultura, prekratek čas zorenja in preniska temperatura zorenja. Če imamo izdelek, ki je prekisel, je to lahko pomenilo, da je bi predolgo zorel na previsoki temperaturi, smo dali preveč kulture ali je bila neustrezna kultura, kot smo že povedali, da se bovala preveč laktobacilusa bulgarikusa. Lahko pa je potem bil predolgo bilo skladiščenje. Pa še druga zadeva je, da smo prepočasi, tako sem prej rekla, ko mi dosežemo pH, moramo čim prej ohladiti na temperaturo, da ustavimo rast te termofilne kulture. Ne, lahko da tudi to bilo, da predolgo čas trajalo, da se jogurt ohladil in v tisti fazi še kultura delovala in seveda je to vplivalo na dodatno zakisanje. Če je jogurt sluzast in bledljiv, je prišlo do neke okužbe s tvorci sluzi. Če pa je tudi potem sladkast pretekoč izdelek, je prav tako moglo biti nekaj, ni bilo v redu s temperaturami med samo tehnologijo, ali pa je bila že tudi slaba in stara kultura. Ne? Je pa še potem, so druge okužbe pri jogurtih, se pojavljajo kvasovke, plesni, koliformni mikroorganizmi, vse to je najbrž vzrok nepravilne higijene, neustreznega rokovanja s vso embalažo, opremo, ki prihaja v stik z mlekom, ko predelujemo, kulture, lahko tudi vzrok, lahko dostikrat tudi nepravilno, kateri uporabljajo sadne baze, recimo pri jogurtih se jim zgodi, da začnejo kvasovke, vemo, nabrekne lonček, včasih tudi eksplodirajo v hladilniku. Ne, lahko je tudi vzrok, da je bila nepravilno skladiščena baza in je prišlo do okužbe preko baze s kvasovkami. Ne. Po kvasovka vemo, da tudi, pač, tako sem rekla, lahko pride do eksplozije. Na jeziku čutimo tak
pikanje dejansko pa, ko odpremo, ko da bi nek zrak šel ven, ne? Tako, zdaj pa smo že naprej pri naslednjem izdelku, pri kisli skuti. Skratka, ja, kisla skuta spada med sveže sire, ti izdelki ne zorijo, vsebujejo pa visok delež vlage. Edina zaščita tukaj izdelka je nastala mlečna kislina. To so potem tudi družine iz sirov iz kislega mleka, kjer prevladuje kislina nad dodatkom sirišča. Se pravi, koagulacija je samo kislinska, tisti dodatek sirišča dodamo samo z namenom, da mogoče pospešimo hitrost koagulacije, da ne čakamo predolgo, kot so včasih, kar bomo povedali potem pri tradicionalni izdelavi skute. Ne? In ravno zato, ker ti izdelki ne zorijo, so zahteve po kvalitetnem, kakovostnem mleku izjemno visoke. In zato je tudi veliko možnosti okužb med samo tehnologijo. Ne? Skratka, ta kisla skuta z dodatkom sirišča in kulture bi mogla biti enakomerna, brez nekih trdih delcev, sirotka ne sme izstopati prijetnega rahlo kislega okusa in pa takšno mazavo konsistenco bi mogla imeti. Te skute so potem tudi primerne za nadaljno izdelavo sirnih namazov. No, kakšna je tehnologija? Zdaj, tu se pač morate sami odločiti. Res je, da vsi izdelki, ki se delajo surovega mleka, imajo bistveno drugačen okus, je večjo neko vrednost. Je pa res, da morate to sami pri sebi vedeti. Ali veste, da je kvaliteta vašega mleka v redu, da ni potem neke nevarnosti, da bi prišlo do kakšnih okužb potrošnikov, potem vsekakor svetujemo, da se dela iz surovega mleka. Če pa v to niste prepričani, pa raje opravite pasterizacijo, da bi se izognili tem nesrečnim zapletom oziroma kakorkoli bi rekla, ne? Da če niste prepričani, potem je bolje mogoče, da delate iz pasteriziranega mleka. Ne? In tako sem prepovedala, če delate iz pasteriziranega mleka, absolutno morate uporabljati mlečno-kislinske kulture. Ne? No, zdaj bom tu pač povedala postopek. Če delamo surovega mleka, mleko najprej segrijemo na sobno temperaturo. Če pa delamo spasteriziranega mleka, pa mleko spasteriziramo in potem ohlajamo spet na sobno temperaturo. Ne? No, ko smo to opravili, lahko dodamo, se pravi, ali kulturo, kupljeno kulturo, to startersko kulturo, pri skuti, tako to, da povem, pri skuti pa se razlika kot pri jogurtih uporabljamo termofilne, tu pa uporabljamo mezofilne kulture. Ne? Lahko pa dodamo na mesto kulture kislo mleko, ki ga kupimo v trgovini. Spet je dozacija nekje med 1-2% kislega mleka na količino mleka. Ne? Potem, vse čas more biti skuta v toplem, se pravi mleko, zdaj cepljeno mleko, more biti v toplem prostoru, tam nad 22 stopin in spet tega ne premikamo. Zdaj v tej fazi, ko smo mi dali kulturo, nekako že poteka zorenje. Ne? Zdaj, po določenem času, to ne sme biti prehitro, bolje, da počakamo ne vem kakšnih 5 ur, recimo, lahko še več, pa dodamo mi kapljico sirišča na 10 litrov mleka. Res minimalna dozacija je to samo zaradi tega, da mi pospešimo postopek koagulacije. Ne? In se pravi, damo mi sirišče, spet intenzivno premešamo, mogoče kakšne pol minute, minuto, potem pa posodo skuto zapremo in spet pustimo na toplem. Zorenje poteka med 18 in 24 ur, brez tega, da bi karkoli premikali. Je pa prav tako tudi tu pri skuti se meri pH vrednost, da vidimo, kdaj je tista primerna kislost, da gre skuta na odsejanje. Ne? Po tej fazi, ko mi vidimo, da je kislinska stopnja primerna, takšna, kot jo mi želimo, kot jo želijo naši potrošniki, mi začnemo z rezanjem sirnine. Naj tu omenim, da nekateri niti več ne režejo, ampak samo s takimi velikimi kot neke šefle predajajo skuto v
vreče, v katerih cedijo, ali pač gaze, ali pa potem eni na cedilih tudi, cedilih od cirarskih modelov jo tudi odsejajo. Ne? Mi potem prenesemo to skuto, mislim to, to grudo sirno, ne? In odsejamo, odsejanje pa naj traje nekje 12 ur na 17 stopinjah Celzija, mora biti malo nižja temperatura. Skratka, če pa imamo višjo temperaturo v prostori, to skrajša čas odsejanja. Kaj še tu? Aha, mogoče še je tu pomembno, da pri teh skutah, to so siri iz kislega mleka, se pravi sveži siri, so, ti siri so mineralno manj bogati, to pa ravno zaradi tega, ker kalcij tukaj ne ostane v skuti, ampak odteče v sirotko. In zaradi tega, če pijete sirotko, vedno rečemo, pijte sirotko, ki je nastala pri predelavi mleka v kislo skuto, saj je le ta sirotka bogata s kalcijem. Potem druga tehnologija pa je ta kisla skuta na tradicionalni način, to, kar se je večinoma včasih bolj uporabljalo. To so mleko pomolži nalili v posode, kjer so čakali, da se je mleko skisalo. Nekateri niti niso dodajali kislega mleka ali pa so ga dodali, toliko glih, da je lahko so tudi dodali sirotko ali pinjenec in potem so čakali, da se je mleko samo skisalo. To je trajalo nekje 2 do 3 dni, potem pa so mleko gospodinje segrevale. Zdaj vedno so rekli, joj, ne vemo na kako temperatura, ampak tam je bila temperatura nekje nad 40 stopinj Celzija. One so to imele že v malem prstu, probale so malo s prstom, da so videli, aha, primerna temperatura je, do te, mislim, do te temperature se grevam in potem se je začelo, sirotka se je začela izločati, skuta pa se je dvigovala na površino. Potem so spet dale v gazo ali neko cedilko, da so odsejale v prostoru med 15 in 17 stopinje. Tukaj je tudi višja temperatura, je vplivala na bolj trdo in suho skuto. Kaj še mogoče, tu je izjemno pomembno, ker tu pa je res tako dolg postopek, da je res, res higijena izjemno pomembna. Že med samo, ker se vidite, 2 do 3 dni traja, da se mleko skisa, v tistem času se ima nešteto možnosti, da pride do kakšne okužbe, tako da res, kateri delate na ta način, pazite, vse te plenice, s katerimi delate, naj bodo čiste, potem vsa posoda, isto, samo za izdelavo skute, oprana s čistili primernimi, ta čistila za mozni stroj, potem ne vem, kaj bi še tu rekel, skratka, vse, kar pride v stik, naj bo higijensko neoporečno. Ne? Napake, ki se pojavljajo pri obeh, se pravi pri kisli skuti s siriščem in kulturo in pa pri tej skuti, ki jo izdelamo na tradicionalni način, so recimo velikokrat se pojavi presuh, drobljiv izdelek, ki manj razvit okus. Ne? Tu je bilo sigurno, je bil vzrok predolgo stiskanje, lahko smo dodali preveč sirišča ali pa je bila previsoka temperatura. Da vemo recimo že po samem, ko vidimo sirotko, če je sirotka zelo zelena, pa potem, ko poskušamo skuto, pa nekako pod zobmi škripje, vemo, da je sigurno bilo preveč sirišča danega. Ne? To že po vizualnem izgledu preden poskusimo, lahko vemo. Ne? Če je skuta slabo odsejana, vlažna ali pa še izstopa sirotka, je najbrž vzrok, je potem posledica premehka konsistenca, v vzroku je lahko več lahko, da je bila prenizka temperatura v prostoru, kjer smo zoreli, res, mogoče naj tu omenim, da zelo težko je delati v tistih obdobjih, recimo spomladi, ko so noči še zelo hladne, potem pa se čez dan zelo ogreje in če to delamo v kakih še neogrevanih prostorih, so temperature običajno prenizke, ne? Tako da je takrat bistveno težje, pač kateri nimate sirarne in to delate doma. Ne? No, tu smo rekli, lahko da je bilo premalo sirišča, lahko da je sama temperatura padla med koagulacijo, to ravno kar sem vam zdaj povedala, to, ko so noči hladne dnevi zelo topli, ali pa smo nezadostno odsejali. Izdelek potem je lahko zelo vlažen, tu pride do naknadnega izstopanja sirotke, večinoma zaradi pomanjkljivega kisanja.
To pa se vemo, tako kot smo že pri jogurti, premalo aktivna kultura, prekratek čas zorenja, nepravilno izbrana kultura, skratka, to so nekateri vzroki, ki jih je potem vredno preveriti. Ne? Potem možnost je še, da je naš izdelek lepljiv, taki milnat, posledica je spet premehka struktura, tu je bilo verjetno pri napakah med samim odsijanjem, da smo premočno ohladili med izdelavo in samim stiskanjem. Ne? Skuta lahko ima grenak, trpek okus, kar se zgodi, ko sem že prej povedala, če preveč sirišča, preniska kislina, kislina je lahko preniska tudi, ker smo mi mogoče prehitro, zato je res pomembno, da je med dodatkom sirišča oziroma med kulturo in dodatkom sirišča, da preteče nek čas, da že da se začne zorenje, ne, da njenega mi prehitro ostavimo. Ne. Potem, če je sladkastega, plehkega okusa, je sigurno bilo pomanjkljivo kisanje, prehitro usirjanje v pretoplem prostoru. Je pa lahko še pride do praznega okusa, brez arome. To pomeni, da sigurno je premalo mlečno-kislinskih bakterij, ki bi povzročile fermentacijo in nadalje potem tvorile aromo. Tako, sedaj smo že na siri. To smisla pač, da ne bi kar prešli na izdelavo mehkega sira, da bi mogoče najprej pogledali delitve sirov. Sire delimo na različne, po glede na suhostno vsebnost maščobe, način koagulacije, beljakovine, iz katerih jih delamo. Tako da mislim, da je najbolj smiselno, da mogoče pogledamo zdaj v osnovi, pa se potem posvetimo izdelavi mehkega sira. In za konec pa še potem izdelava sira za žar ali kuhanega sira. Ne? Se pravi, prva delitev na tej tabelici vidite delitev glede na vsebnost maščobe v suhi snovi. Mogoče tega ne, ne toliko, ko vidite, ko grete v trgovino, na tak način gledate, vedno se gleda glede bolj mogoče potrdi, trdi, mehki. Ne? Tu pa se gre, če je recimo vsebnost maščobe v suhi snovi pod 15%, gre za pusti sir, če je najmanj 15%, je četrtmastni, najmanj 25%, polmastni, če je 35%, je tričetrtmastni, vsaj 45% mastni in potem najmanj 50% polmastni ter nad 55% pa je prekomasten sir. Tako naslednje, verjetno to delitev bolj poznate, to je delitev sira glede na teksturo in blago v sirnem testu. In sicer, sveži siri, to je, sem spada skuta, mozzarella, kar smo prej govorili, tu gre za delež vode med 50% in 80%, potem so mehki siri, ki so tudi tam nekje sicer do 80 izjemno težko, nekje so bolj 60-50% vode. Sem spadajo potem kamember, bri, gorgonzola, limburški sir. Sledijo potem poltrdi siri, katerih vsebnost vode v sirnem testu je med 40% in 50%. Med sem uvrščam edamce, gaude, trapist, tilzitem. Potem so trdi siri, kjer je vsebnost vode med 35 in 40 stopinj. To so siri, ki so primerni za rezanje, kot je čedar, ementalec, tulminc v naših. Pa potem, ko je procent delež vode pod 35 stopinj, tu gre za zelo trde sire, to so siri, ki so primerni za strganje, parmezan, potem tudi zbrinc. Ne? Sledeča delitev pa je glede na beljakovine. To mogoče, to smo že prej na začetku rekli, če se spomnite, kateri dve beljakovini sta najpomembnejši v mleku, za potem za predelavo smo rekli kazein, če se spomnite. Kazein, da ga usirimo ali s tem, da dodamo kislino ali pa z encimi iz sirišča, ne? Da potem mi se začne kazein združevati z vodikovimi ioni in potem se začenja koagulacija. Ne? Skratka, kazeinski siri, to so siri, ki so iz mleka, potem druga zadeva pa so albuminski siri, kot smo prej rekli, albumini, globulini.
da njihovo strjevanje oziroma koagulacijo dosežemo z dvigom temperature zaradi tistega hidrofilnega sloja, ki omogoča, da so albumini nedovzetni na delovanje kisline in encimov sirišča, so pa jih pa z visoko temperaturo sprožimo, da pride do denaturacije beljakovin. To pa so siri iz sirotke, sem spada albuminska skuta ali ne vem, pri Italijani verjetno bolj poznate ricotto. Pa potem še kazeinsko-albuminski siri, to pa je kombinacija pri izdelavi sirov, sir iz mleka in iz sirotke, oboje je združeno. Ne? Aha, še ta delitev, ja, delitev sirov glede na način koagulacije. Prva delitev so kislinski siri, kjer pride do mlečne kisline, do mlečno-kislinske fermentacije, ko se pravi te mlečni sladkor se pretvarja v mlečno kislino. S tem spadajo sveži siri, kot je skuta. Kot sem že prej omenila, so to mineralno revni siri, ravno zaradi tega, ker kalcij odteče v sirotko in sirotka, mislim, in potem ostane ta kalcij v sirotki. Ne? Potem naslednji so sladki ali sirični siri. Tu pa pride do koagulacije zaradi encimov, ki so v sirišču. V sirišču smo že rekli, sirišče je naravno sirišče, potem sirilo pa so, to so pa mikrobiološka, jaz zdaj ves čas uporabljam sirišče izraz. Skratka, tu so encimi, ki koagulacija do spremembe agregatnega stanja pride zaradi delovanja encimov v sirišču, pepsina in himozina. Ti siri so mineralno bogati, zato ker se tukaj pa kalcij veže na koagulum in sem spadajo trdi in poltrdi siri. Na koncu pa še imamo potem mešane sire, kjer nastanek oziroma koagulacijo povzroča delovanje kisline in pa encimov v sirišču. To so siri kot sir s plemenito plesnijo, siri v slanici, feta, mozzarella in tako dalje. Tako, zdaj pa smo lepo mi prešli že do mehkega sira, da smo šli čez tisto neko delitev, da malo vidite, kam uvrstimo mehki sir. Ne? Ti mehki siri so zelo dobro poznani v Franciji in Italiji. V Italiji tu gre za razmerje med dodatkom in kisline nekje v enakomernem razmerju. Vsebujejo manj vlage kot laktični sveži siri, cirka, tako kot sem prej rekla, 50-60% vode v sirnem testu. Tekstura pa bi naj bila med drobljivo in elastično, nekje na sredini. Tam poltrdi, trdi siri imajo elastično teksturo, dočim sveži siri pa imajo drobljivo. Ne? Je kratko zorenje, nekateri jih zorijo samo par dni, pakiramo pa jih v manjše koščke med okrog 200 gramov pa maksimalno do 2 kg in pol. Edin slovenski avtohtoni sir je mohant. Mogoče še tukaj povem, da zdaj bom jaz povedala pač neko splošno tehnologijo, ampak potem se vi sami tudi odločite, v katero smer se želite bolj gibati. Nekateri želijo delati pol mehke sire, da se pomika bolj v družino poltrdih trdih sirov, takrat je potem razmerje med dodatkom kisline in sirišča, da je recimo sirišča nekoliko več, nekateri pa želijo bolj v tisto družino k svežim sirom, takrat pa se bolj osredotočajo na kislinsko koagulacijo, pa manj je te encimske koagulacije, se pravi delovanja encimov iz sirišča. Ne? Mehke sire delimo še nadalje na mehke sire, ki imajo plesen v testu. Predstavniki te so recimo Roquefort, Gorgonzola pa Stilton. To so te modre plesni v samem testu. Ne? Verjetno Gorgonzola vam je najbolj poznana. Potem druga skupina oziroma druga delitev so mehki siri s plemenito plesnijo na sami površini. To so sta sira Camembert in Brie, v bistvu gre dejansko skoraj za enako zadevo s tem, da Camembert je pakiran v manjšo embalažo, Brie je potem večji sirček, če je celota. Ne? Naslednja delitev so mehki siri z rdečo mažo, sem spada limburški sir, romadur pa kvargli. Ponavadi Slovenci nismo, so bolj za take nežne arome in
To je taki specifičen okus, ta rdeča maža ima mogoče po nekih starih nogavicah, ampak dejansko pa da potem siru nek čudovit okus. In pa še potem mehki siri, ki zorijo v slanici, so še naslednja delitev, sem spada pa recimo beli majski sir in feta sirčki. Ne? Na tej prezentaciji bom jaz mogoče zdaj povedala neko splošno tehnologijo, ki se potem razlikuje od vrste sira, ki jo mi želimo delati, ampak nekako tako si pri vseh sledijo postopki. Ne? Skratka, mleko mora biti kar se da sveže, maksimalno staro do 48 ur, v primeru kravjega mleka, v primeru kozjega pa do 72 ur. Ravno zaradi tega, da ne izgubimo oziroma da kalcij ostane v primerni obliki, da ga lahko mi izkoristimo. Ne? No, potem sledi, še tu. Tu se spet lahko odločimo, ali bomo mleko pasterizirali, ali bomo delali surovega mleka. Kot sem isto pred skuti povedala, bistveno večjo vrednost mače surovega, ampak tu je isto, ker tu ni dolgo časa zorjen izdelek in če nismo prepričani, potem raje poslužimo pasterizacije. Če pa vemo, da je naše mleko super, vredo, pa potem priporočamo, da se dela surovega. Ne? Ampak to dejansko morate sami pri sebi pregledati, preveriti, če ste potem in temu potem sledi, če delate surovega res, da imate vedno to na skrbi, da skrbite za za higieno, za kakovost mleka in tako dalje. Ne? No, potem naslednja faza je potem, da se mleko segreva, na temperaturo, odvisno od tipa sira, pri kateri dodamo kulturo. Kot sem že prej povedala, tu pri izdelavi sirov, pa se potem odvisno od temperature, pa odvisno od tipa sira, se nekateri uporabljajo samo mezofilne, če grejo na take temperature. Drugače pa se pri izdelavi poltrdih, trdih sirov večinoma uporablja kombinacija termofilcev in mezofilcev. Ne? Že lahko, to so že potem kulture, ki so na tak način pripravljene, ne rabite niti vi sami mešati. Ne? Potem dodatku kulture sledi dodajanje sirišča po navodilih proizvajalca. Kar je še tukaj pomembno, mogoče, da omenim, da v kmečkem sirarstvu so dovoljeni nekateri dodatki in sicer eden takih je kalcijev klorid. To se ravno uporablja s tem namenom, če mleko dalj časa skladiščimo, da imamo več možnosti izkoriščenja kalcija, ker nam to pomaga potem pri usirjenju. Druga zadeva, ki pa se lahko dodaja, pa je lizozin. V bistvu je to jajčni beljak, ampak se ga potem mora navesti, ker je eden od alergenov na deklaracijo. Je pa ta lizozin v bistvu pomaga oziroma nekako stabilizira to, da ne pride, do tega, preprečuje pozno napihovanje sirov. Zdaj tak je, če mi nimamo tako veliko klostridijo, s tem lizozimom nekako umilimo zadevo, če pa je okužba prevelika, pa dejansko moramo nekaj drugega spremeniti, ponavadi ali se spremeni prehrana, da se ne krmi več silaže, potem, mislim, potem je v tem primeru je problem večji in s tem lizozimom ne bomo mi rešili dejansko nič. Ne? No, zdaj pa bomo šli kar na tehnologijo, kako izdelave mehkega sira. To je tehnologija približno tak, kot je ta mehki sir kot feta. In sicer, zdaj, tako sem prej omenila, ali pasteriziramo ali pa delamo surovega, ne? Če mleka ne pasteriziramo, ga potem, če je ohlajeno na 4 stopinje, ga počasi segrejemo na temperaturo 18 stopinj. Pri tej temperaturi lahko mi že dodamo mlečno kislinsko kulturo, mezofilno. Čeprav vemo, da deluje od 20 do 40 stopinj, pri tej temperaturi kultura ne bo umrla, ampak še bo pač rabila, da bo začela delovati kakšno stopinjo 2, kar je vredo, da mi začnemo s to fazo zorenja, počasi lepo, da je mleko pripravljeno, ne? Ker tudi ni vredo, da mi samo damo kulturo in že sirišče dejansko takrat ne pride do, ni mleko primerno, za, ni še zorelo dovolj in ne bo takega izdelka, kot bi moral biti. Ne? No, se pravi, mi smo potem dodali kulturo in potem nadaljujemo segrevanje mleka.
Če pa smo pasterizirali, tako če pa smo mleko spasterizirali in potem ohlajamo in lahko že tudi pri recimo 45 stopinj dodamo mi kulturo in potem še dalje ohlajamo do temperature, pri kateri potem predvidoma dodajamo sirišče. Ne? No, se pravi, če potem v primeru, da smo delali surovega mleka, mi mleko segrevamo. Moramo pa paziti, da mi čim več časa pridobimo, da je to segrevanje počasno, nekje na minuto naj se dvigne temperatura mleka samo za eno stopinjo, da res da poteče postopek zorenja pH. Ne? Ko smo mi dosegli to temperaturo, želeno našo temperaturo 35 stopinj Celzija, pa sledi dodatek sirišča. Te pa tu bi vas jaz na tem mestu spet opozorila, da vsi, mislim, to so neke recepture, ki se jih vsi držijo. Aha, dosegel sem to pa to temperaturo, zdaj dam sirišče. Ampak ni res. Vemo res, da stranke pričakuje vedno enak izdelek in to res lahko dosežemo samo s spremljanjem določenih parametrov, kot smo že prej pri jogurti in kisli skuti povedali, je eden od teh pH vrednost. Ne? Zato je pomembno, da zdaj, ko pač mi dosežemo temperaturo, kjer bi že lahko dodali sirišče, na tem mestu zmerimo pH. Priporočenje je nekje med 6,5 do 6,35, čeprav si mislimo, ne vem, mleko ima na začetku 6,6, 6,7, to bo takoj, včasih to zelo, zelo dolgo traja, več ur lahko, ne, preden pride do tiste željene kislosti, ne. No, potem, če smo zmerili in je pH še vedno ni dovolj padel, pač vzdržujemo mleko na tej temperaturi na 35, dokler ne dobimo tistega željenega pH. Če pa je že željen pH, pa potem lahko dodamo sirišče. Ob dodatku sirišča dodamo ga seveda po navodilih proizvajalca, se pravi količina odvisna od mleka in teh navodil. V tej fazi, potem ko mi dodamo intenzivno mleko, mešamo vsaj eno minuto. Potem pa počasi vstavimo, ustavimo to mešanje, in potem več ne mešamo. Pustimo mleko, se začne faza koagulacije oziroma faza čvrstitve. Tu še je mogoče pomembno, da za izdelavo mehkih sirov, če uporabljamo sirišče, uporabljamo takšno sirišče, ki ima več himozina. To pa zato, ker če je veliko pepsina, to lahko potem nekoliko greni. Sicer je, mogoče prej pride do koagulacije, ampak bo tudi izplen slabši, zato se raje poslužujemo himozima, mogoče bo dalj časa trajalo, vendar bo izplen večji, pa tudi ne bo sira grenilo. Ne? No, skratka, potem pride do faze čvrstitve, ta traja nekje med 45 minutami in eno uro, včasih lahko še dalj časa traja. Da vemo, da je primerno, da je sirnina primerna za rezanje, pa lahko to naredimo s T-rezom. Zdaj škoda, ker ne moremo v živo pokazati, vendar ta rez mora biti ob prerezu gladek, porcelanast. Je pa mogoče zanimivo povedati to pri mehkih sirih, verjetno kar bi si vsi mislili, da obratno. Bolj je čvrsta sirnina, bolj bo sir mehak. Bolj je taka blaga, nečvrsta sirnina, bolj bo sir elastičen. To je mogoče tu zanimivost, ker bi si vsak mislil, da kontra. Ne? Režemo na velikost, potem, ko vidimo, da je te res primerne čvrstosti, začnemo rezati na velikost oreha ali lešnika. Medtem, še to, aha, ves čas moramo vzdrževati temperaturo 35, ne sme nam pasti temperatura, ne smemo pa dogrevati. In se pravi, potem prerežemo sir na velikost lešnika oreha in pri mehkih sirih je pomembno, da ne mešamo konstantno. Mi premešamo mogoče vsake toliko lahko, kar z roko, če delamo v loncu, samo toliko, da nam se spet dvignejo ta sirna zrna na površino in obenem s tem, ko mi mešamo, jih tudi sušimo. Mi pa recimo poltrde trde sire se večinoma skozi potem meša. Tu pa res vsake toliko malo premešamo, pa to lahko traja tudi do pol ure. Ne? S tem, ko mi recimo mešamo, zavremo tudi tvorjenje mlečne kisline, ker odvzemamo laktozo, se pravi mlečni sladkor, mlečni kislini in ne vplivamo tako, da bi se tak fej zakislil. Ne?
Potem, ko vidimo, da je srnina primerno usušena, pa sledi dajanje oziroma polnjenje modelov. Za te mehke sirčke je fajn, da uporabljamo te male modelčke, kot sem že rekla, da niso med 200 in maksimalno 2 kg pa pol. In potem jih naložimo v modele oziroma oblikovala ter shranimo na toplo. Moramo pa paziti, da so dvignjeni, da ti modelčki, da imajo nogice ali pa da so dvignjeni, da pač sirotka ima možnost odtekati. Ne? S tem, da tukaj sirčke vsaj 5-krat obrnemo, večkrat jih bomo obrnili lepši bodom. Je pa tako, da prvič ga lahko te male sirčke že zelo hitro, že po kakšnih 10 minutah jih lahko že obrnemo prvič. Ne? Pa sicer prvič je najtežje, potem vsako naslednje obračanje že lažje. Ne? In siri potem morajo v modelu biti natopljen vsaj nekje 12 ur. Sledi na to soljenje, zdaj pri teh, recimo, kjer delate malo, se ne priporoča, da se uporablja slanica, ker je za slanico moraš biti že kar mojster, da veš, da imaš primerno slanico, ker je lahko tudi vodi do, je vzrok za različne okužbe, tako da mogoče res, kateri delate zase, delajte kar, imejte kar suho soljenje, ne? No, potem sirčke ohladimo po 12 urah, ko smo jih imeli na toplem in potem solimo. Tukaj uporabimo pri izdelavi mehkih sirov kombinacijo fine in grobe soli. Za te male sirčke zadostuje že enkratno soljenje, za tiste večje pa se ponovi po 12 urah, ampak večinoma vsi te male, mehke sirčke delajo male, tako da enkrat solijo in je to to, ne? Potem zorimo na temperaturi 4 do 10 stopinj, nekje od 10 do 20 dni, odvisno od velikosti samega sira. Zdaj pa še na hitro, da pogledamo, kjere so najpogostejše napake pri mehkih sirih. Ponavadi je lahko izdelek premehek, lepljiv. Tu gre veliko krat za preveliko vsebnost vlage ali previsoko kislino. Če izdelek prečvrst in trd, je bila verjetno najbrž previsoka temperatura dogrevanja, predolg čas usirjenja, premajhna vsebnost vode. Če izdelek prekisel, skutast, to pomeni, da je pH prenizek. To pomeni, da je kislina previsoka kislina. To je lahko zaradi preveč kulture ali pa predolgi čas zorenja, da je potem še prišlo do nadaljnega kisanja. Če je okus sladkast, pa je ravno obratno, takrat pa je sigurno previsoka pH vrednost, ne? Prenizka kislost v tem primeru. Potem, če je sir moker, to pomeni, da je ostal mlečni sladkor v siru, kar je lahko vzrok, če je toliko ostalo, da je bilo, je bila prenizka temperatura kisanja, da je bila kultura premalo aktivna, da smo potem preveč mešali, ker smo s tem odvzeli hrano za mlečno-kislinske bakterije. Ne? Potem naslednja zadeva je, če gruda razpada ob mešanju, premehe koagulom, lahko tukaj lahko dodamo kalcij ali pa zvišamo temperaturo usirjenja. Če pa je, to se ponavadi dogaja po soljenju, še posebej v slanici, da je površina gobasta in spolska. Tu pride do nabrekanja beljakovin na površini in tu je res potrebno, če imamo slanico, preveriti, kakšno je stanje v slanici, ker slanica mora biti shranjena na ustrezno temperaturo. Tu za mehke sire mislim, da je med 14 pa 16 stopinj. pH vrednost mora biti takšna, kak je predvidena pH vrednost sira. Dodaja se potem še mlečna kislina, lahko še se dodaja kalcijev klorid, skratka, kup enih parametrov oziroma postopkov je, ki jih moramo spremljati, pa po določenem času mi vemo, ker včasih marsikdo reče, ja, pač tak pa tak je, ampak oni samo sire dajo not, njena pa dodatno potem oskrbujejo slanice soljo, ker dejansko ga potem sir nase vleče sol in če je premalo slano, potem po določenem času potem spet prihaja do nekih napak. Ne? Tukaj mogoče naj omenim, da pri mehkih sirih se lahko pojavi tudi okužba s koliformnimi mikroorganizmi, kot smo prej povedali, to je vzrok nehigiena. Vidimo pa jih najprej, če je tak blaga okužba, se pojavijo take mini luknice, kot da bi bilo z nekimi iglicami samo napikano se
najprej pojavijo pod skorjo, ko pa je že večja okužba, pa se lahko po celotnem, na celotnem prerezu so vidne. Ne? In te koliforme ravno povzročajo, če je fest okužba, zgodnje napihovanje. Dočim recimo tu pri mehkih sirih pa takega problema s klostridiji ni, ker klostridiji pa se potem se začne pozno napihovanje po 3 tednih, ko teh sirov dejansko več ne zorimo, ko jih že prodamo. Ne? Evo, samo da še nekaj spijem. Tako, zdaj pa mogoče tu še nekaj na hitro, kjer večinoma, tako vsi to poznate, ampak mogoče samo za tiste, ki bi želeli si delati sir za žar oziroma kuhan sir. Kakšna je tu tehnologija? To je, gre za dokaj enostavno tehnologijo. Se pravi, mleko se segreje do nekje 88 stopinj, lahko gre višje. Potem pa se doda ali alkoholni kis, nekje 1-2% glede na količino mleka, lahko pa se doda tudi citronska kislina. Tu samo naj omenim, da naj bo alkoholni kis preverjen od teh, da ne smemo reklam delati, ampak mogoče v trgovini, ko kupite, ne kupite, mogoče najcenejšega, no, preverjeno znamko, pa 9% ne more biti, ne. No, na to potem dodamo ta kis ali pa citronsko kislino, lahko solimo, eni sicer solijo sem, eni pa potem sproti solijo, to se potem sami odločite, kak vam je všeč in takrat odstavimo z ognja. Odstavimo, malo počakamo, potem pa napolnimo oblikovala. Zdaj pa je tak, lahko vedno so ta sir obteževali, zdaj pa eni že celo več ne obtežujejo, pa ga samo preobrnejo, ne? To je potem od vas. Ne? In tega sira ne zorimo. Mi ga lahko, ne vem, če bi ga danes pripravili, ko je hladen, se lahko že ponudi in se je. Ne? V ta sir veliko zdaj opažam, da dodajo neke dodatke, kot so začimbe. Ti dodatki se lahko dodajo v tisti fazi, preden vzamemo, preden damo v model, lahko pa eni sproti, pa mogoče že modelček do neke faze napolnijo, potem dajo zelišča, pa potem spet naslednjo plas, pa spet zelišča. Ne? To je potem čisto vaša, oziroma to so želje, kakšne želje imate vi, pa vaši potrošniki, kupci. Ne? Tako, zdaj smo mi s temi tehnologijami prišli do konca. Zdaj čisto na kratko še samo malo, kak naj zgleda etiketa oziroma deklaracija na mlečnem izdelku, potem pa smo z moje strani zaključili. Ne? Skratka, tu še mogoče povem, da v primeru predelave mleka in prodaje predelanih izdelkov je nujno potrebna priglasitev dejavnosti, se pravi priglasitev dopolnilne dejavnosti. O tem bo več povedala Terezija, kako to poteka. Potem iz uredbe o dopolnilni dejavnosti je pomembno ta zahtevan delež lastnih surovin. Vsaka kmetija za priglasitev dopolnilnih dejavnosti mora pridelati najmanj 50% lastnih surovin. Do 50% pa jih lahko dokupi z drugih kmetij. Kaj je lastni izdelek? Lastni izdelek je izdelan iz lastne surovine, ki je pridelana na kmetiji, ali pa surovine, ki se lahko dokupi in potem je predelana na tej kmetiji ali pa na drugem, ravno tako registriranem, priglašenem obratu. Tu mogoče s to zakonodajo vas ne bi, samo da vidimo neka slovenska zakonodaja, ki glede označevanja živil, ki se upošteva je pravilnik o posebnih zahtevah glede označevanja in predstavljena predpakiranih živil. Potem je pravilnik o splošnem označevanju živil, ki niso predpakirana, pravilnik o spremembah pravilnika o splošnem označevanju živil, ki niso predpakirana. Potem se mora upoštevati, če je evropska zakonodaja. Tu je ta uredba 1169/2011. To je evropska in pa potem dodatno predpisano označevanje. Tu pa so vertikalni, harmonizirani in drugi nacionalni predpisi, druge uredbe, se pravi kakšni tržni standardi, pa evropski in nacionalni predpisi shem kakovosti. Tudi izdelek višje kakovosti, ko je recimo shema izbrana kakovost ali pa poreklo, ne, tako. Označevanje živil, to je neka splošna definicija, označevanje nam da vir informacij o samem živilu in je vir informacij za potrošnika.
Delimo ga na tri področja. Pod prvo je splošno označevanje, ki je nujno potrebno, potem je označevanje hranilne vrednosti in pa določene sicer to tu pri dopolnilnih dejavnosti tega ne uporabljajo, lahko se označujejo še prehranske in zdravstvene trditve. Tako obvezni podatki, ki morajo biti na deklaraciji, to je iz uredbe 1169/2012, najprej ime proizvoda, ime, pod katerim mi neki izdelek tržimo. Potem sledi seznam sestavin v padajočem vrstnem redu, od tistega, ki je najbolj zastopan, do tistega, ki je najmanj. Načeloma zdaj recimo primer, da delajo sadni jogurt jagoda, pa ima, ne vem, sadni jogurt jagoda v imenu, potem je nujno, da ko ima potem po procentih, koliko je deleža jagod, še napiše, kolikšen je procent jagode. Če pa so mogoče včasih v kakšnih sadnih bazah še jabolka, ki je potem ni v imenu, pa tistega potem ne rabi navajati kot procenti, ne? Pa vse, kar je potem manj kot 1%, mislim, da se ne rabi dopisati, ne? Potem pomembna je neto količina izdelka, rok uporabnosti, to bom potem povedala, na kak način ga lahko, ali je to datum minimalne trajnosti, ali je rok uporabe, in pa potem ime in naslov proizvajalca. Zdaj, en ima samo, ne vem, kmetija, pa logotip kmetije, ampak nujno je, da je potem, kdo je ta nosilec dopolnilne dejavnosti, da se ve, da ni to kmetija Novak, ampak da je dejansko neko ime Jože, ne vem, recimo Jože Novak in tako dalje, ne? Označevanje gensko spremenjenih organizmov je tudi eden od obveznih podatkov. Potem pa serija ali lot. Vendar v primeru, ko imamo mi rok uporabe, označen z dnevom, mesecem in letom, pa lot ni potreben. Ne? Potem je pomembno tudi, da je navedena država porekla in pa absolutno seznam alergenov. Oziroma tu pri mlečnih izdelkih imamo tak večinoma je samo mleko, pa recimo v primeru lizozima, kot smo prej rekli, ne? In dejansko morajo biti alergeni navedeni, da so takoj vidni, ali je to odebeljeno, ali pa recimo, če imamo male tiskane črke, da potem so alergeni z neko drugačno pisavo, recimo z velikimi tiskanimi črkami ali pa samo počrtani, tako da je takoj razvidno, da gre za nekaj drugega. Ne? Potem pomembno je, da so navedeni še pogoji shranjevanja, navodila za uporabo izdelka, vsebnost alkohola, potem, če je kontrolirana atmosfera, ionizirajoče sevanje in pa razred ali kategorija, ampak to samo v primeru, če se živilo razvršča v kategorije in razrede. Ne? Tako, tu še je pomembna zadeva, da so vsi podatki, ki so navedeni na deklaraciji, in na njo pritrjeni, jasno čitljivi. Je nek predpis, kakšen bi naj bil srednji točkovni pas, iz te slikice vidite, recimo, ta srednji točkovni pas je tukaj šestka, ko je ko so te male i pa x črke, skratka, tu more biti enak ali pa večji kot 1,2 mm. Problem se pojavi pri tistih manjših embalažah, katera površina je manjša kot 80 kvadratnih centimetrov. Tam je potem dovoljeno, da je točkovni pas enak ali pa večji 0,9 mm. Pač skratka, ne more se neki taki mali izdelek, kot je kaka kremica, čisto mala, pa bi potem ne more avtomatsko imeti tako velike pisave. Ne? To je mogoče samo za primer, primerna embalaža, da je ta viden del vsebine, da dejansko, ko potrošnik to vidi, da to, kar prvo vidi, vidno polje. Ne? Tu še mogoče samo, kot smo rekli prej, da še samo, kar je rok uporabe, oziroma lahko pišemo kot datum minimalne trajnosti. To se uporablja pri izdelkih, ki imajo daljši rok trajanja, se pravi, to so kakšna olja, potem sokovi, pri mlečnih izdelkih uporabljamo rok uporabe, ker gre za izdelke, ki so hitreje pokvarljivi. Ne? In sicer, ko imamo uporabno najmanj do, pa dvopiče, potem moramo navesti dan, mesec in leto. Če pa imamo napisano uporabno najmanj do konca, pa imamo naveden samo mesec in potem letnico. Ne?
Recimo pri živilih, katerih rok uporabe manj kot 3 mesece, bi jaz tak predlagala, da se ne uporablja datum minimalne trajnosti, ampak da se uporablja rok uporabe. Pri živilih, katerih rok uporabe pa je med 3 pa 18 mesecev, pa je dovolj navedba le meseca in leta. Pri živilih, ki pa imajo rok uporabe več kot 18 mesecev, pa zadostuje samo navedba leta. Ta datum, to še mogoče, da kaj pomeni datum minimalne trajnosti, pomeni, da do tega datuma živilo ohrani svoje značilne lastnosti. Če seveda gre za shranjevanje, kot je predpisano pravilno, skratka, če zadovoljuje vsem tem predpisanim pogojem. Je pa po tem datumu, je živilo še vedno varno, ga lahko pojemo, ampak oziroma proizvajalec ne zagotavlja, da pa bo okus takšen, kot bi naj bil do tega datuma. Ne. Je pa ni bojazni, če mi vidimo živilo, da je v redu, da ni neke plesni, se ne rabimo bati, da to živilo, da bi takšno živilo ogrožalo naše zdravje. Ne. No, tu smo pa zdaj datum uporabe, kot smo rekli, uporabljamo pri živilih, ki so iz mikrobiološkega vidika hitro pokvarljiva in zato lahko predstavljajo tveganje če za nevarno za zdravje ljudi. Se pa ta datum minimalne trajnosti zamenja z rokom uporabe in to navedemo tako, da napišemo uporabiti do. In takrat napišemo dan, mesec in leto. Ne? Potem, če imamo datum zamrznitve ali prve zamrznitve, se označi pred datumom je izraz zamrznjeno in potem še sledi sam datum. Ne? Tukaj še nekaj ohranilnih vrednosti, čeprav, večinoma vi ne rabite pisati, odvisno od tega, komu prodajete svoje izdelke, ampak bom vseeno par besed povedala, splošno kaj je sploh hranilna vrednost. Je vsak podatek na embalaži, ki se nanaša na neko živilo, to pa se mora nanašati na energijsko vrednost, v kilojulih recimo, kilokalorijah, potem hranilno vrednost, tem spadajo vsebnost beljakovin, ogljikovih hidratov, maščob, prehranskih beljakovin, nenasičenih maščob, potem vitaminov in mineralov, ter pa prehransko trditev. To je pomembno. Če pa kdo navaja prehransko trditev, pa potem mora biti nujno zraven navedena oziroma označena hranilna vrednost. Tu vidimo jaz sicer, da do leta 2013 je bilo označevanje hranilne vrednosti prostovoljno, obvezno pa le v primeru, ko je bila na živilo navedena prehranska trditev, kot sem prej povedala, po tem obdobju pa je postalo označevanje hranilne vrednosti obvezno. Vendar bom potem, čisto zadnji slajd je, da vidimo, ki so te izjeme, kateri ne rabijo uporabljati hranilne vrednosti. Ne? Hranilna vrednost se navaja na 100 gramov ali 100 ml živila, lahko pa se navaja tudi v obliki priporočeni količini porcij ali posamezni porcij, samo potem mora biti v tem primeru navedeno, če imamo recimo živilo neko, da koliko porcij je v tem kupljenem živilu. Tu pa so te zdaj izjeme, ki ne rabijo uporabljati hranilnih vrednosti oziroma jih ne rabijo označevati. To so vsi predelovalci živil, ki imajo maksimalno 10 zaposlenih, ne glede na tip registracije ali je to priglašena dopolnilna dejavnost, SP ali DO, če prodajajo neposredno končnem potrošniku. To je prodaja tržnica, doma, mlekomat, javni zavod tu ne paše zraven več, to se opravičujem. Potem, če prodajajo v maloprodajna podjetja v Sloveniji, ki dobavljajo neposredno končnemu potrošniku, potem pri nesestavljenih živilih, ki jim je vmes potekal vsaj en proces, recimo zorenje mesa, za alkoholne pijače ni potrebno, ki imajo vsebnost alkohola več kot 1,2% in pa v primeru, ko ima nek trgovski center lastno distribucijo do svoje prodajalne na drobno. Pač to so izjeme, kjer ni potrebno navajati hranilnih vrednosti. Mogoče naj vam samo tu omenjam, recimo, s čem si lahko pomagate, ker vemo, da bi potem zmeraj mogli izdelke nekako analizirati. Zelo dobra zadeva je na spletu ena aplikacija, ki je brezplačno dostopna, potrebna le registracija.
V bistvu so to na inštitutu Jožefa Stefana naredili, odprta platforma za klinično prehrano, mislim, da se reče. Vi se samo registrirate. Sprva je bilo to namenjeno za dietno prehrano, da so si ljudje potem bolniki lahko sami preverjali, kakšne jedilnike imajo, koliko kalorij vnesejo. Zdaj pa to že, mislim, dejansko je dostopno vsem, imate že potem prav po porcijah, ne vem, lahko si naredite na porcijo, lahko na, na 100 gramov živila in se vam potem izpiše in si lahko potem na tak način tudi pomagate, če bi si želeli potem sami malo to izračunati. Ne? V redu, tu še samo mogoče povem, kjeri so alergeni, ki jih moramo navajati, listna zelena, žita, ki vsebujejo gluten, raki jajca, potem ribe, volčji bob, mleko je tu zdaj za nas pomembno, potem mehkužci, gorčično seme, sezamovo seme, zrnje soje, žveplov dioksid, oreščki in pa arašidi. Tako, to bi bilo z moje strani vse. Upam, da vas nisem preveč, da nisem bila prehitra, pa da ste res odnesli neke nove, neka nova znanja ali pa tisti, ki že veliko veste, da ste mogoče samo nekaj obnovili. Hvala vam in srečno. Jaz bom več povedala o sami ureditvi prostorov in dobri higienski praksi za samo predelavo mleka na kmetiji. Kot so že kolegice povedale, da je odkupna cena mleka v mlekarnah zelo nizka, zato veliko kmetij vas razmišlja o možnosti predelave mleka doma na kmetiji in neposredni prodaji končnemu potrošniku, kar omogoča dodatni dohodek na kmetiji in pa seveda zaposlitev delovne sile doma na kmetiji. Seveda pa če želimo naše izdelke, naše mleko predelovati doma in prodajati, moramo najprej urediti prostore za predelavo in prodajo mlečnih izdelkov, registrirati moramo dopolnilno dejavnost na kmetiji, na upravni enoti. Potem je potrebna tudi priglasitev načina obdavčitve, če želimo biti normiranec in to sicer najpozneje v 8 dneh na FURS, kajti sicer nas bo FURS avtomatsko dal na obdavčitev po dejanskih odhodkih. No, potem pa vsekakor je potrebna tudi registracija živilskega obrata na upravi za varno hrano, veterinarstvo in varstvo rastlin. No, mi ločimo enostavno registracijo obrata za predelavo mleka. Pri enostavni registraciji kmet večino izdelkov proda neposredno končnemu potrošniku doma, stojnici z dostavo in z ostalimi načini prodaje. Največ 25% izdelkov pa lahko proda v trgovine, na drobno, v zadrugo, v predelovalno industrijo ali obratom javne porabe. Tukaj se pojavlja problem, kajti želeli bi več izdelkov prodati tudi v trgovine in obrate javne porabe, zato se marsikje odločijo za registracijo oziroma za odobritev obrata. Odobren obrat je takrat, če pri prodaji mlečnih izdelkov, presežemo 25% prodaje izdelkov, drugim obratom prodaje na drobno. Če se izdelke prodaja tudi v trgovske verige, in pa, če se izdelke, mlečne izdelke trži izven območja Slovenije. Toliko čist na kratko o sami registraciji dopolnilne dejavnosti in živilskega obrata. Zdaj pa kar preidimo na načrtovanje prostorov za predelavo mleka.
se pravi, pri načrtovanju proizvodnih prostorov moramo vedeti, da mora biti dovolj površine za postavitev vse opreme, ki jo bomo imeli, da bomo lahko higiensko opravljali vse delovne postopke. Upoštevati moramo obseg predelave, koliko mleka bomo predelali, tako dnevno, mesečno, letno in seveda danes, čez 5 let, čez 10 let, se pravi, da moramo tudi načrtovati. Upoštevati moramo tudi, koliko bomo različnih izdelkov delali in kakšne so zahteve za posamezni od izdelek, pa kakšna je, bomo uporabljali strojno opremo. Če gremo na zahteve za ureditev tudi okolice obrata in samih prostorov za predelavo mleka. Obrat mora biti v čistem okolju, zaščiten pred glodavci in mrčesi, dovozne poti in dvorišče morajo biti protiprašno urejeni, se pravi asfaltirani ali tlakovani. Tla v obratu pa morajo biti nedrsna, dobro izolirana, primerna za mokro čiščenje in razkuževanje in seveda odporna na soli kisline, ki so v čistilih, razkuževalnih sredstvih in pa seveda nepoškodovana. Zadnje čase, kot vidite tukaj spodaj, se veliko uporabljajo epoksi mase, ki so za predelavo mleka zelo primerne, ker pri epoksi masah nimamo fug, kot so na primer pri keramiki in so tudi nezdrsne. Same stene, oprema, vrata, okna morajo biti isto primerne za mokro čiščenje iz materiala odpornega na korozijo. Odpiranje vrat naj bo navzven. Zakaj navzven? Zaradi tega, ko mi vrata odpremo navzven, se pravi, ne grejo insekti not in jih odpihne. Če pa bi mi odprli vrata navznoter, jih avtomatsko potegnemo v prostor. Okna morajo biti zaščitena proti mrčesu z mrežo, ki je z velikosti do 2 mm luknjic. Primerna mora biti tudi svetloba, svetila morajo biti z zaščito, da kaj ne pade na same izdelke. Mora biti dovolj močna svetloba, 200 luksov vsaj. Dobro je, da imamo vogale zaščitene z nerjavečo pločevino, da se ne poškodujejo, da so na prehodu med tlemi in steno za okrožnice, da se to lažje čisti in tukaj ne zastaja umazanija. Otoki morajo biti pokriti z rešetko, tako da ni možnost vstopa glodavcev, morajo biti z lovilci maščob in z vodnimi zaporami proti smradu. Tla so v predelovalnem obratu naj bi bila ravna, padec naj bi bil le ob, se pravi, lovilcih ob odtokih in sicer v obliki kristala 30 do 50 centi okrog sifona, kajti seveda pa na tleh ne sme biti površin, kjer bi zastajala voda. Če so tla ravna, se oprema in same aparature ne pomikajo in so bolj stabilne, če so tla ravna.
No, tukaj bi vam rada pokazala eno čist enostavno razporeditev prostorov za predelavo mleka, kaj je tisto minimalno, kar mora biti, če predelujemo mleko v jogurte, skuto, mehke sire, se pravi tisto minimalno, kar je potrebno, da obrat lepo funkcionira. Seveda pa, kot sem že omenila, je velikost obrata in tudi število in velikost delovnih prostorov, odvisno od tega, katere izdelke bomo izdelovali in pa seveda v kako velikem obsegu. No, vedno mora biti pred v proizvodnem prostoru, prostorom predprostor z umivalnikom in garderobno omaro, kjer se preoblečemo, preobujemo, umijemo roke in gremo naprej v proizvodni prostor. Ta proizvodni prostor je različno velik od 5 do 30 kvadratnih metrov na kmečkih obratih. Ponekod imajo tudi ločen prostor za sesirjenje, ta je potreben takrat, kadar je temperatura sesirjenja drugačna od temperature odsejanja. To je pri jogurtih in sirih iz kislega mleka. Potem, kjer izdelujete sire, morate imeti seveda tudi zorilnice za sire. Čas, ki pa so velikost zorilnice, je odvisna od časa sirjenja in količine sira, ki ga bomo zorili. In sicer je ta ponovadi velika od 10 do 20 kvadratnih metrov. Seveda police pa tudi prilagajamo velikosti sirov. Potem je še hladilnica ali hladilna komora, ki je velika do 5 kvadratnih metrov, skladišče ali omara za embalažo in pa na koncu pakirnica in prodajalna, ponovadi je to kar v enem prostoru, lahko pa sta dva ločena prostora. Ta mora biti velika saj nekje 5 kvadratnih metrov. Pri določenih obratih imajo ločeno pomivalnico, ki je velika 2 do 5 kvadratnih metrov, lahko pa je prostor za pomivanje posode v samem proizvodnem prostoru. Ponovadi so tudi tukaj dodatno še manipulativni hodniki, vendar kot vidite, tukaj v tem obratu ni nobenih hodnikov, ker je res na primer, da se vidi, na kako majhnem prostoru se da urediti ličen obrat. Se pravi, tukaj vidimo 4 metre pa pol krat 7 metrov pa pol površine, je tista res minimalna površina za obrat. Tukaj vidite tudi poti, tako osebi, kot delovnega osebja, kot poti živil. Se pravi, sami kupci ne smejo vstopati v proizvodni prostor, lahko pa vstopajo tukaj v prodajalno. No, če gremo naprej glede ureditve prostorov, seveda mora biti v obratu hladna in vroča pitna voda, ki mora ustrezati predpisom o zdravstveni ustreznosti, potem pomivalno korito za pomivanje posode, to je enodelno ali dvodelno, še bolje, z odsejalnikom, umivalnik za roke pa mora biti ločen od pomivalnega korita in mora biti samo za umivanje rok. Priporočljivo so brezročne pipe, kjer odpiramo na primer tukaj v tem primeru s komolcem ali pa so lahko pipe tudi na senzorje. Poleg umivalnika mora biti tekoče milo, papirne brisače in pa seveda spodaj
koš za odpadke, ki je pokrit. Se pravi, umivalnik mora biti v predprostoru in tudi v samem proizvodnem prostoru, da nemoteno dostopamo do njega. No, razporeditev opreme za predelavo mora omogočati dovolj prostora in primeren prostor tako za sam delovni postopek predelave mleka kot za učinkovito čiščenje in prezračevanje samega obrata. Kot sem že omenila, dovolj prostora za delo in tudi za pravilno razporeditev strojev, tako da preprečujemo navzkrižno onesnaževanje. Se pravi, preprečevanje navzkrižnega onesnaževanja je možno tudi za časovnim zamikom, da najprej naredimo en izdelek, potem pa gremo na izdelavo drugega izdelka. Zmeraj gremo od surovega mleka, se pravi, nečistega dela proti čistemu delu in se z končnimi izdelki ne vračamo nazaj. Se pravi, ne smemo križati čistih in nečistih poti. Pri čiščenju in prezračevanju pa se to vedno izvaja iz čistega dela v nečisti del. Se pravi, sama namestitev opreme nam mora omogočati učinkovito čiščenje. Kot vidite, je tukaj oprema precej natesno, ena poleg druge, kar moramo, da pridemo do vse opreme in da lahko očistimo vse površine, opremo premikati. To je marsikje problem v majhnih obratih. No, seveda pa mora biti v prostoru za predelavo mleka tudi učinkovito prezračevanje, kajti nastane veliko pare, zlasti pri pasterizaciji izdelkov. Tukaj moramo vedeti, kje je vhod in izhod zraka. Vhod zraka mora biti vedno v čistem delu in gre diagonalno skozi prostor v zrak v nečisti del in izhaja v čistem delu. Tako ta čisti zrak, ki prihaja od zunaj, zaobjame ves prostor. No, da ne pride do nastanka kondenza, pa je tukaj tudi zelo pomembna, zelo dobra izolacija poleg učinkovitega močnega prezračevalnega sistema. No, tukaj imamo še enkrat pomivalno korito. Dobro bi bilo, da je dvodelno, ampak je tudi enodelno čisto v redu za samo posodo in pribor. Potem mora biti dovolj omar za posodo, za delovni pribor, lahko so tudi police, kjer je nameščena delovna oprema in pribor. Potem in sami dodatki za predelavo. Delovni pulti je dobro, da so premaknljivi ali pa naprimer sirarska miza, da si lahko pravilno organiziramo sam delovni postopek, jih pomaknemo na sredino prostora ali pač kamer je potrebno. Dobro je, da so spodaj police z letvicami za odsejanje posode, kajti posode nikoli ne smemo postavljati na tla. Leseni delovni pulti v samem proizvodnem prostoru niso dovoljeni, so dovoljene lesene police v sami zorilnici sirov. Dovolj mora biti tudi pokritih posod za odlaganje odpadkov, ki pa jih moramo redno čistiti ven iz obrata. Oprema
zlasti tista oprema, ki se nanaša na hlajenje mleka in pa na termično obdelavo mleka, pasterizacijo, mora biti kakovostna in redno servisirana, saj ravno hlajenje mleka, hladna verika in pa termična obdelava predstavljajo kritične kontrolne točke, se pravi, da ravno pri teh postopkih, pri napakah lahko prihaja do nepopravljivih napak mleka in mlečnih izdelkov. Hlajenje mleka in mlečnih izdelkov, se pravi hladilne naprave, tako za mleko kot mlečne izdelke, za mleko so hladilni bazeni, za mlečne izdelke so to lahko hladilnice, hladilne komore, razni izvedbe hladilnikov, ki so lahko ob samem proizvodnem prostoru, pa tudi v prodajnem prostoru, morajo biti ustrezne kapacitete, da se izdelki in mleko dovolj hitro ohladi in pa da se vzdržuje hladna veriga, se pravi dovolj nizke temperature, ki jih moramo seveda tudi meriti, kot bom kasneje povedala. No, pri termični obdelavi, pasterizaciji, homogenizacija je v kmetijah zelo redka. Imamo pasterizatorje, to so bazeni z grelno ali z hladilno grelno enoto, potem včasih se uporablja tudi cevni pasterizator, ta je na kmetijah bolj redek, in pa fermentor. Tukaj, kot vidite spodaj, imamo univerzalno napravo, vse v enem, pasterizator, kotel za hlajenje mleka in pa obenem tudi fermentor. Se pravi, sploh če imamo pomankanje prostora, je zelo pomembno, da imamo take univerzalne kakovostno opremo za pasterizacijo, za hlajenje mleka in pa izdelavo mlečnih izdelkov. Se pravi, tako hlajenje mleka kot termično obdelavo so kritične kontrolne točke, jih moramo redno kontrolirati in evidentirati temperaturo z umerjenimi termometri, ki morajo biti umerjeni enkrat letno. No, mogoče še nekaj glede prostorov, glede sanitarij, garderobe, čistilne opreme in čistilnih sredstev. Ločeno mora biti prostor, se čistili, razkužili in opremo za čiščenje. Prostor z garderobno omaro in z delovno obleko in opremo. Ponovadi je to garderobna omara je v predprostoru, kjer je tudi umivalnik, da se umijemo, preden gremo v sam predelovalni obrat. Sanitarije z umivalnikom so zaželjene v teh prostorih, da ne gremo čez dvorišče v sanitarije, v hiši na primer, kadar pa imamo za zaposlene, pa so sanitarije nujne v samem predelovalnem obratu. Mora biti tudi ustrezna kanalizacija, za manjše obrate je dovolj nepropustna dvoprekatna greznica, kjer je omogočeno 6-mesečno zorjenje teh odpadnih vod, šele na to gredo lahko na kmetijska zemljišča kot gnojilo. Primerno mora biti seveda tudi ravnanje z odpadki, redno praznenje košev, kot sem že omenila, in pa ločeno zbiranje odpadkov zunaj obrata. No, prodajni prostor
je v samem prodajnem prostoru je vsekakor tehtnica, umivalnik, potem je tukaj tudi blagajna, pribor za zavijanje izdelkov in pakiranje in pa seveda hladilne vitrine in hladilne omare, kjer imamo te naše izdelke postavljene, da si jih kupec lahko tudi ogleda. Seveda mora biti na steni tudi cenik izdelkov, in pa zelo dobro je, da damo kupcu naše izdelke tudi pokusiti, kajti tako se bo lažje odločil za večji nakup naših izdelkov. No, kakšne pa so zahteve pri samem obratovanju? Pri obratovanju, če na hitro povzamem, moramo izvajati program dobre higienske prakse. Nosilec, pa tudi vsi delavci, ki delajo v samem obratu, morajo izpolnjevati zdravstvene zahteve, zahteve z področja osebne higiene in higiene živil, ustrezno morajo rokovati živili v skladu s smernicami dobre higienske prakse oziroma z HACCP programom. Tako je nosilec živilske dejavnosti v obratu odgovoren za varno hrano. Morajo na obratu je potrebno zagotavljanje sledljivosti, tako se vodijo evidence prirejenega mleka na kmetiji, evidenco mleka, ki je za predelavo namenjeno, eventuelen dokup mleka se tudi beleži, količine in čas nakupa in pa seveda morajo biti tudi evidence proizvedenih mlečnih izdelkov. Seveda je treba tudi v obratu izvajati ustrezen program čiščenja, kot sem že omenila, ukrepe dezinfekcije, dezinsekcije in deratizacije, zagotavljanje zdravstvene ustreznosti pitne vode in tudi samo vzorčenje in zagotavljanje varnih živil vzorčenja, tako surovine, mleka, izdelkov, mlečnih izdelkov kot delovnih površin. Več o tem pa v nadaljevanju. Seveda proizvajalec je odgovoren za varno živilo. Vse, pravimo vse od vil do vilic. Kaj to pomeni? Se pravi, da mora biti ustrezna obdelava kmetijskih zemljišč, predvsem, da ni ostankov fitofarmacevtskih sredstev, mora biti ustrezna reja živali, ki dajajo kakovostno mleko, mora biti higienska, ustrezna molža, pravilni postopki pri hlajenju in sami predelavi mleka in pa tudi pravilni postopki in zagotavljanje hladne verige pri samem prevozu, neposredni prodaji končnemu potrošniku, pa tudi pri dostavi in prodaji v sami prodajni verigi. Da pa bomo pravilno znali oceniti, kakšni so dejavniki tveganja in kako bomo pridelali zdravo živilo, moramo poznati vse dejavnike tveganja. In sicer ločimo fizikalne dejavnike tveganja, to so razni mehanični tujki, ki se pojavijo v živilu, to so steklo, kovina, les, insekti in lahko še marsikaj drugega, ki povzročajo lahko ureznine v ustih, poškodbe zob, dušenje in še veliko drugih nevšečnosti. Zelo nevarno je to zlasti za dojenčke, otroke, starostnike, pa tudi seveda za vse ostale. Zato moramo biti pri sami proizvodnji zelo previdni.
da ni raznih okruškov in tako naprej in tujkov v samem živilu. Kemični dejavniki tveganja, kot sem že omenila, so snovi, ki so v živilih naravno prisotne, že samo mleko je alergen, potem so razni toksini, na primer, ki jih izločajo bakterije kot stranski produkt, potem pa so tudi snovi vnesene iz zunanjega okolja in sicer to so ostanki pesticidov, ostanki antibiotikov v samem mleku, potem ostanki čistil, razkožil, dodatki živilom in aditivi. Zato moramo biti zelo pozorni, kako izvajamo posamezne postopke, da proizvedemo zdravo živilo, zdrav mlečni izdelek. No, Sara je veliko govorila že o samih mikrobioloških dejavnikih tveganja. To so nevarni patogeni mikroorganizmi. Predvsem so to bakterije in njihovi izločki, toksini. Potem so tukaj še plesni, virusi, paraziti, ki se nahajajo tako v živilu ali pa so v okolju. Nevaren je na primer v okolju, je, iz katerega se živilo lahko okuži, je delavec, ki je bolan, prehlajen in je kliconosec v tem primeru in lahko okuži tudi sam izdelek. Zato tak delavec ne sme delati v predelavi. Lahko so pa okužene tudi umazane delovne površine. Najpogostejše zastrupitve pri mleku so od bakterij in sicer bakterije iz rodu salmonela, potem listeria monocytogenes, koagulaza, pozitivni stafilokoki in escherichia coli. Ti povzročajo kar nevarne zastrupitve, katere je omenjala že Sara, bruhanje, hude bolečine v trebuhu, slabost, driska, povečana temperatura, lahko pa tudi smrt. Zato moramo zelo paziti, da se trudimo, da te organizme, mikroorganizmi ne pridejo v živilo in jih zmanjšamo na minimalno raven. Nevarna živila, kot veste, so predvsem živila živalskega izvora, kot je meso in mleko. Ker se bakterije, če so v ugodne temperature, v živilu zelo hitro razmnožujejo in so zelo nevarne. No, seveda, zelo pomembna je dobra higienska praksa delavcev. Delavci, ki delajo v obratu kot sam nosilec živilske dejavnosti, morajo upoštevati vsa pravila za varno in delo v obratu, da uporabljajo čisto obleko, halje, pokrivala ter primerna obuvala. Kot vidite, je na tej strani imamo primerno obleko delavca, na drugi strani pa je delavec seveda neprimerno oblečen, je umazan, je raztrgan, nosi tukaj uro, lasje mu gledajo ven, je v neprimerni obutvi. Se pravi, tukaj je sploh pri mlečnih izdelkih je osebna higiena nosilca in ostalih delavcev zelo pomembna. Pomembno je pravilno temeljito umivanje rok s toplo tekočo vodo in s tekočim milom.
Seveda mora biti umivanje rok in telesa redno, nohti morajo biti kratko pristriženi, lasje so pokriti in pod kapo, obleka mora biti pa na začetku delovnega dne čista. Nedolgo tega smo pri eni predstavitvi gledali film, v katerem je bilo mimo grede zelo veliko napak narejenih pri samem umivanju rok. Zato moramo biti zelo pozorni, kako in kdaj si umivamo roke, da bodo te pravilno umite in dovolj natančno. Kdaj si moramo roke umiti? Takoj, ko jih umažemo, umazanija ni vedno vidna, zato se držimo splošnih pravil. Umijemo se ob prihodu na delo in tudi ob odhodu, vedno pred delom z živili, po kajenju, pred in po jedi, po kihanju, kašljanju, brisanju nosu, seveda taki tudi ne smemo biti v predelovalnem obratu, vendar če se to že slučajno zgodi, se moramo takoj na to umiti. In seveda po uporabi sanitarij umivati se moramo torej zelo pogosto. Uporaba rokovic ne nadomesti umivanja rok, ponavadi je celo slabše, če imamo rokovice, ker takrat mislimo, da če imamo rokovice, so pa te rokovice čiste. Ne, rokovice se umažejo, ravno tako kot roke in za njimi prenašamo klice, bakterije in tako naprej in okužimo tako delovne površine kot sam izdelek. Zelo pomembna je tudi sama higiena prostorov in opreme, kot sem že omenila. Zagotoviti moramo čistočo delovnih prostorov, opreme in samega orodja z rednim čiščenjem opreme in prostorov, po potrebi pa prostore tudi razkožujemo, zlasti takrat, ko opazimo, da so se razmnožili določeni mikroorganizmi, listerija ali drugi mikroorganizmi. Na to moramo biti zelo pozorni. Temeljito mora biti čiščenje delovnih površin in orodja pred in po končanem delu. Preprečevati moramo kontaminacijo tako preko zraka kot preko odtokov in seveda nabiranje umazanije tako na stenah, tako na delovni opremi kot tudi na samih tleh. Preprečevati moramo zastajanje vode, kajti tam je gotovo gojišče mikroorganizmov, če zastaja, in pa preprečevati nastanek kondenzacije, kot sem že omenila. Higiena je zelo pomembna in vedno upoštevajte pravilo, ne dajete ljudem jesti ničesar, česar ne bi tudi sami jedli. Zato je pri sami predelavi mleka in izdelavi izdelkov za potrošnika zelo pomembna čistoča. Seveda z živilski obrati morate imeti načrt čiščenja proizvodnih prostorov in opreme, ki je v vašem priročniku dobre higienske prakse. Se pravi, v njem je načrt čiščenja, ki je sestavljen iz navodil za čiščenje in na koncu je tudi evidenčni list čiščenja. V navodilih za čiščenje je navedeno, kaj čistimo, celoten seznam opreme, prostorov, pultov, oken, svetil in tako naprej, ki jih je potrebno čistiti. Potem, kako
to opremo in površine čistimo, opis postopkov čiščenja, katero sredstvo se uporabi za čiščenje, na kakšen način, kako se pripravi in kako se izvede samo čiščenje. Se pravi, natančna navodila za čiščenje. Potem tudi naprej je navedeno, kdaj čistimo, pogostost čiščenja posameznih naprav, opreme in prostorov. Kdo čisti, ta se mora tudi na evidenčni list podpisati. In pa seveda odgovorna oseba za izvajanje čiščenja in higieno v prostoru je nosilec živilske dejavnosti. Pomembno pri čiščenju je, da uporabljate namenska čistila, ki so v originalni embalaži, če pa je ta embalaža velika, lahko sicer prelijete v drugo manjšo embalažo, vendar mora biti na tej embalaži točno napisano, kakšno čistilo noter in navodila za uporabo čistilnih sredstev in za samo čiščenje. No, na koncu je seveda tudi evidenčni list, kjer se opisuje čiščenje posamezne opreme in pa obrata. No, seveda, na primer, kot sem že prej omenila, imamo še posebej so kritične kontrolne točke v živilskem obratu pri samem zagotavljanju hladne verige in pa pri termičnem obdelavi, se pravi, kjer pride do nepopravljivega kvara mleka ali mlečnega izdelka. Se pravi, tukaj, kot vidite, imamo nevarno temperaturno območje, katerega se moramo pri mlečnih izdelkih čim bolj izogibati. To je to nevarno temperaturno območje, kjer se bakterije in mikroorganizmi pospešeno razvijajo, ker so za njih ugodne temperature, je od 6 pa vse do 63 stopinj Celzija. Se pravi, to preprečujemo z zagotavljanjem hladne verige, se pravi, da mleko in mlečne izdelke hladimo pod 6 stopinj Celzija, tako mleko kot končne izdelke in seveda to, ker je to kritična kontrolna točka, je treba tudi beleženje, redno beleženje temperature in pa časa hlajenja in shranjevanja pri tej temperaturi. Prav tako pri termični obdelavi, pasterizaciji je treba zagotoviti dovolj visoko temperaturo in pravilen čas pasterizacije, da bo pasterizacija uspešna in da se ne bodo razmnoževali naprej mikroorganizmi. Se pravi, na primer, če imamo pasterizacijo 72 stopinj Celzija, mora biti izdelek pri tej temperaturi oziroma mleko najmanj 15 sekund. Pri temperaturi 63 stopinj Celzija, najmanj 63 stopinj Celzija, pa mora pasterizacija trajati 30 minut. Se pravi, te temperature in pa čas toplotne obdelave moramo upisovati v evidenčni list. Seveda v obratu moramo imeti tudi tehnologijo izdelave posameznih izdelkov in določitev načina spremljanja kritičnih kontrolnih točk in izvedbo korekturnih ukrepov, če pride do določenega odstopanja. Naprimer,
tukaj bomo dali kot kritično kontrolno točko, bomo vzeli naprimer toplotno obdelavo, pasterizacijo, parametri, ki se jih kontrolira, so čas in temperatura, kot sem pravkar omenila, se pravi, meriti moramo in nadzirati temperaturo in čas, ga vpisovati v evidence in seveda, če temperatura in čas ni bil dovolj dolg čas pasterizacije pri določeni temperaturi, moramo ponovno mleko pasterizirati še toliko časa pri taki temperaturi, da bo ustrezna izvedba pasterizacije. No, pričiščenje površin so zelo pomembni rezultati mikrobiološke analize. Če zlasti je kritično, če so ti neustrezni, moramo biti zelo pozorni pri čiščenju površin, tako površin, s katerimi prihaja živilo neposredno v stik, kot čiščenju celotnega obrata, ga moramo nadzirati, potreben je natančen vizualni pregled površin in pa, če je potrebno, korekturni ukrep, ponovno čiščenje in ponovni odvzem vzorca, da ugotovimo, če je bilo in se prepričamo, če je bilo čiščenje učinkovito. No, Sara je omenila že kar nekaj od vzorčenja, jaz bom pa natančno navedla, katera vzorčenja je treba narediti, tako pri mleku, kot pri mlečnih izdelkih in pa seveda kako pogosto. Vzorčenje moramo delati kot lastno kontrolo, se pravi, da kontroliramo sami sebe, to je odgovornost proizvajalca, se pravi nosilca živilske dejavnosti, se pravi, lahko pa pride v nadzor tudi veterinarska služba, to je uradni nadzor. Imamo mikrobiološke analize surovega mleka, te so na koagulazo pozitivne stafilokoke, se izvede enkrat mesečno, vzorčenje na listerijo monocytogenes se izvede glede na povprečno dnevno proizvedeno količino mleka, pri kravjem mleku je to minimalno, če imamo do 200 litrov izvede damo saj dvakrat letno, od 200 do 500 litrov saj trikrat letno in nad 500 litrov izvedemo vzorčenje saj štirikrat letno. Potem je vzorčenje na skupno število mikroorganizmov, ti morajo biti pod 100 tisoč mikroorganizmov na mililiter, kot veste, pri izbrani kakovosti pa se meri geometrijsko povprečje 12 mesecev, ki mora biti pod 80 tisoč mikroorganizmov na mililiter. Vzorčenje se izvede enkrat mesečno. Prav tako se izvede enkrat mesečno vzorčenje na somatske celice, ki morajo biti pod 400 tisoč na en mililiter. Vzorčiti je potrebno tudi delovne površine. Vzorčiti moramo tako pogosto, kakor imamo zapisano v programu dobre higienske prakse oziroma naknadno vzorčimo tudi še po potrebi, če naprimer imamo težave z patogenimi mikroorganizmi. Vzorčimo na listerijo monocytogenes. No, potem pa pride še vzorčenje mikrobiološke analize mlečnih izdelkov.
glede vzorči se glede na povprečno dnevno pridelano količino mlečnih izdelkov, in sicer fermentirane izdelke, jogurti, kislosmetrno se vzorči na listerijo monocytogenes, in sicer enkrat v sezoni oziroma enkrat letno. Potem sveži sir in skuta se vzorči na listerijo monocytogenes, na koagulazo, pozitivne stafilokoke in na salmonelo enkrat letno. Kuhani sir, maslo in smetano pa se vzorči na Escherichia coli in koagulazo pozitivne stafilokoke, prav tako enkrat letno. Potem pa je potrebno še vzorčenje vode. Potrebna je bakteriološka analiza vode, in sicer na pipi v samem proizvodnem prostoru, in sicer izvede se enkrat letno. Potem pa je potrebna še fizikalno-kemijska analiza vode, to pa pridobimo od podjetja javnega vodovoda, ki je zadolžen za oskrbo z vodo, in sicer enkrat letno. Če pa imate privatni vodovod, pa date vodo v analizo, na fizikalno-kemijsko analizo vode v NIJZ enkrat letno. Seveda pa morate redno spremljati, ali je voda v vašem vodovodnem območju neoporečna, se pravi redno spremljati priporočila in navodila javnega dobavitelja vode. Se pravi, ponavadi je to komunalno podjetje. No, zdravstveno stanje delavcev sem omenila, tako nosile živilske dejavnosti in zaposleni v obratu morajo podpisati na samem začetku, da bodo v primeru bolezni, kot so bruhanje, driske, gnojne spremembe na koži ali z izcedki iz nosu, ušes, takoj prenehali z delom, ker je velika verjetnost, da bodo taki okuženi kontaminirali živila. Ta izjava mora biti priložena evidencam in napisana za vsakega zaposlenega, ki dela v živilskem obratu posebej. To je soglasje osebe k obveznosti prijavljanja bolezni, ki se lahko prenaša z delom. Poleg tega pa je v evidencah tudi individualna izjava o bolezenskih znakih. To pa je dokument, ki se ga izpolni in opiše, ko bolezen nastane. Odgovoren za te dokumente je nosilec živilske dejavnosti, tako zase kot za ostale zaposlene, ki delajo v živilskem obratu. Takole izgledajo te dve prilogi, se pravi soglasje in individualna izjava. Seveda pa, kot sem že omenila, je treba v živilskem obratu izvajati tudi strog nadzor nad škodljivci, in sicer izvajati dezinsekcijo, uničevanje mrčesa, če se pojavi, in deratizacijo, se pravi uničevanje glodavcev. Seveda pa moramo zelo skrbeti, da se ti v obratu sploh ne pojavijo. Preprečiti moramo vstop škodljivcev v obrat in redno kontrolirati stanje in nadzirati samo stanje v obratu.
dobro vemo, da lahko škodljivci prenašajo bolezni in so lahko vir okužbe v sam izdelkov v samem obratu. Zato se vodi ta dva evidenčna lista, in sicer pregled in kontrola prisotnosti na glodavce, se treba je dokaj redno pregledovati in upisati tudi datum pregleda in pa evidenčni list postavitev vab, ki se jih uporablja v primeru pojava glodavcev. Se pravi, v samem živilskem obratu se lahko nastavi vabe, z njimi tudi kontroliramo, če je slučajno kakšen škodljivec v obratu, ne sme pa se nastavljati raznih vab in strupov, ker lahko to ti škodljivci prenesejo na delovne površine in na sama živila. Potem redno je potrebno uporabljanje usposabljanje tako nosilca živilske dejavnosti, kot on je potem zadolžen, da usposablja in izobražuje tudi ostale zaposlene. To je redno letno izobraževanje, praktično izobraževanje in samo izobraževanje vseh zaposlenih. In zelo dobrodošla pa so tudi vsakodnevna opozorila glede same osebne higiene, glede primerne delovne obleke, ki mora biti svetla, bela in pa čista, tako da in pa tudi ustrezno nameščena, da nam na primer se pod pokrivala ne gledajo lasje. Se pravi, nosilec živilske dejavnosti mora z lastnim izgledom dajati tudi navodila ostalim zaposlenim v obratu. No, izpolni se tudi evidenčni list usposabljanje in izobraževanje, no in tudi tisti, ki potrebujete potrdila, jih boste lahko dobili tudi za to današnje izobraževanje. Na stenah obrata morajo biti načrt čiščenja površin samega obrata, kakšno je čiščenje, postopki čiščenja, temperature, čistilna sredstva. Potem mora biti na stenah tudi sam požarni red in pa seveda v sami prodajalni tudi cenik izdelkov, tako da kupci lahko vidijo, po kakšni ceni so naši izdelki. No, na koncu mogoče še, da vse enkrat na hitro ponovimo, kakšne so zahteve za izvajanje dobre higienske prakse, kaj vse je treba zagotoviti. Se pravi, kot sem že omenila, splošne higienske in tehnične pogoje v obratu ustrezno, pogosto servisirano opremo in orodja, ustrezno oskrbo z zdravstveno ustrezno pitno vodo, dosledno izvajanje osebne higiene zaposlenih, spremljanje zdravstvenega stanja zaposlenih, redno usposabljanje zaposlenih, zagotavljanje varnosti živil, pravočasen odpoklic, umik živil, če ugotovimo, da živila niso varna ali če celo, če samo sumimo, da niso varna. Potem je pomemben tudi pravilen transport živil pri mleku in mlečnih izdelkih, je to zlasti čistoča in pa zagotavljanje hladne verige, pravilnega hlajenja, na dovolj močnega hlajenja, da so dovolj nizke temperature, pravilno ravnanje z odpadki, čiščenje in razkuževanje prostorov in opreme,
in pa preprečevanje dostopa in razmnoževanje škodljivcev v obratu. In če bomo vse te postopke korektno izvedli, bo lahko pričakujemo na koncu tudi kakovost naših izdelkov. No, na Kmetijsko-gozdarskem zavodu Novo mesto vam svetujemo glede same dobre higienske prakse in tehnologije pri predelavi izdelkov iz mleka. Specialistka, kot ste videli, za vso Slovenijo je kolegica Sara Ketiš. Izdelujemo pa tudi programe dobre higienske prakse, seveda pa se za predelavo mleka uporabljajo lahko tudi smernice dobre higienske prakse, prej so bile je bil vse do leta 2019 je bil v uporabi vodič dobre higienske prakse pri predelavi mleka, sedaj od leta 2020 pa se uporabljajo evropske smernice dobre higienske prakse v proizvodni obrtno izdelanih sirov in mlečnih proizvodov. Tako da smiselno uporabljamo lahko te smernice, seveda za tiste proizvode, katere na kmetiji izdelujemo, tako da pridejo v poštev tudi te smernice, drugače pa izdelujemo programe dobre higienske prakse tudi za predelavo mesa, za predelavo sadja, žit, poljščin, peko kruha, potic in peciv in pa seveda za gostinsko dejavnost na turističnih kmetijah. No, toliko iz moje strani. Seveda, če imate dodatna vprašanja, lahko vprašate sedaj, lahko pa me tudi pokličete po telefonu pozneje ali pošljete vprašanje na moj elektronski naslov. Hvala za pozornost in pa, če bo kaj vprašam, bom z veseljem odgovorila. Se zahvaljujem vam, ki ste se udeležili seminarja, bili ves čas pridno z nami in pa seveda obem dvem predavateljicam za izčrpne podane informacije, navodila. Dostopni smo na zavodih, kjer se lahko kontaktirate za naprej, za nadaljnje vprašanja. Lepo bi vas prosila, da res odgovorite potem tudi na zastavljeno anketo, ki vam bo prišla potem po koncu današnjega seminarja. Hvala lepa, Sara, Cvetka, hvala vama. Hvala tudi vam, vsem skupaj. Bila je kar dolga delavnica, vendar upam, da ni bilo prenaporno. Tako, tudi jaz se zahvaljujem za poslušanje z moje strani. Želim, zdaj naj se dobro najejo vmes, pa lep popoldan še naprej vsem. Ne? Hvala, tem željem se tudi pridružujem jaz in lep dan. Adijo. Nasvidenje. Nasvidenje.